Primož Lukežič je z nami, ja? Se veselim tega pogovora danes, zares. Goran, da bom malo neroden, je full fan. Zdaj je meni neroden. Jaz sem te spoznal na Vistu kot profesorja. Poleg tega si pa tudi avtorski, naročniški fotograf, portretni fotograf seveda. Sodeloval si tudi z znanimi brendi, kot so Bar Cafe, Krka, Petrol, Joker Auti. Da je bil ta aha moment. Začel sem razvijati v bistvu vrsto fotografije, ki se reče režirana fotografija. Pa se pa začeli pač prvi naročniki, ne? Kako pač biti fotograf v smislu, pač kako se poveza z modeli in z vsemi ostalimi? V fotografiji je samozavest nujna. Ti avtoriteto vzpostaviš s tem, kar delaš. Jaz sem tle in sem najjači car. Hotel reči sam, da bi asistenti v Sloveniji tudi imeli poklic, če bi fotografi dosti plačali tega asistenta. Zdaj, če si to mislil, si naredil hudo. Če tega nisi mislil, si se res zafrknil. Grozni ste. A nam popeleš pa malo čez, kako to izgleda? Pa ko zagovarjaš neko stvar, začni uporabljati tujke. Veš, meni je bilo ful strah tega, ko sem začel v bistvu s takimi stvarmi. Kako, kva? A veš, in še zdaj me je. Sem bil na tem, da sam še eno leto fotkam in pol neham. A nimaš efekta? Nikoli Mene bo to poslušal 2 uri. A lahko en medklic, rekel si, da je bil profesor na Vistu. Tako, je profesor na Vistu. Sem še... To pa je? To je kaj? Visto je pa? Vist je v bistvu fakulteta za aplikativne študije, pač, kjer je sta oddelek za kozmetiko, oddelek za fotografijo. Tako da jaz sem v bistvu zdaj že kakšnih 7 let predavatelj tam. Sem pa tam tudi v bistvu diplomiral, sem bil prva generacija študentov. Tako da tam sem se potem tudi mi spoznala. Cool, ok. Kako si, Primož? Pa dobro, evo, zdaj smo začeli, tle smo. Ne, super, hvala, ful hvala za vabilo. Ful sem vesel za ta klic, tudi z veseljem sem se odzval. Ful mi je top videti, da se tudi z bivšimi študenti nekaj dogaja in da pridejo pač, da je nekaj z njih. Da je nekaj z njih, ne, da nismo stran vrgli ves ta čas. Ne, tako da se ful veselim, da sem si tudi pač pogledal prejšnji vaš podcast in se veselim tega pogovora danes, zares. Ful. Pa še kar ga nismo začeli. Kako da ne? Odvisno, kako definiraš pogovor. se to. Finta je v tem, da kar ne veš, kje točno bi začel. Tukaj je enih stvari, sploh, kar si jih že naštel. Pa mogoče dajmo kar tle. Kako si? To smo že rešili, ne? Pa kaj imaš trenutno vzune? Kaj se da tvojega vija? Dajmo s tem mogoče začeti trenutno v decembru, a ne? Ok, nadaljujem v bistvu s kako si, ker se mi zdi, da lahko potem v bistvu navežem na to. V bistvu mi je, res mi paše, da sem ravno zaključil v bistvu z zadnjim projektom letos, pa smo zdaj na začetku meseca, recimo, pa nekje proti sredini gremo, ker sem si nekako rekel, da si potem vzamem v bistvu do konca leta neko pauzo, oziroma delam svoje projekte, kar se tudi ful veselim zares. Tako da mi paše, res mi paše zdaj ta pauzica, ful, ker je bilo kar lepo leto, kar se rezultira tudi valjda v tem, kaj je zdaj v zuni. Jaz mislim, da v bistvu ene kampanje se počasi zaključujejo, ker ste jih lahko videli v bistvu na billboardih, s tem se pač tudi največ ukvarjam. Ena taka fina je v zuni, z Bojanom Cvetičaninom iz Joker Out, pa Ikono Ljubljana, kjer so v bistvu za moje pojme kar fini plakati ratali, jih je v bistvu kar fajn gledati, mislim, fine fotke, no. Tako da to je bil v bistvu kar užitek in sem ful vesel, da sem zares s tem zaključil leto. Tako, res mi sede, da je v bistvu, da je ta zadnja stvar letos na billboardih stvar, ki je pač naša, ki je bila pač razpaljotka, ki je bil pač žur, ki je naša kreativa in tako. Tako da to se mi zdi, da je en tak lep kompliment ob koncu leta. Hudo. Omenila smo že, da smo se na Vistu spoznala. Ti si omenil, da si tudi bil v prvi generaciji diplomantov na Vistu. Ampak dajmo iti še dosti bolj nazaj. Še predtem si ti vedel, da boš fotograf. Kdaj je bila da je bil ta aha moment, to, ko si pač ugotovil, da je pa to nekaj, kar bi ti v življenju mogoče delal? Škaj, jaz sem ful pozen sem se nekako, me je začela zanimati fotografija. To je bilo enkrat, po moje, proti koncu srednje šole, kjer mi je v bistvu nekako,
Iskal sem, kaj je tisto, s čimer se lahko izražam. In glede na to, da ne znam, nisem ročno spreten, no? Ne znam pet, vsaj ne tako verjetno, da bi bilo to za javnost. Sem pač dobil v roke fotoaparat, pač probo neki, pa itak se takoj videl, takrat se ni, ker to je bilo, jaz sem recimo začel nekako tako, da sem je ratalen še 3 filme pofotkati, pa to zares od analognega. Ampak mi je bilo tako nekako zanimivo, krvice, veš, pa takoj v bistvu digitalnega in tam lahko še nekaj obdelaš, pa tako je bilo the best, ampak se še nekaj časa v bistvu zares nisem potem s tem ukvarjal. Tako da sem šel v bistvu najprej študirati teologijo, kjer zares sem prišel nekje do polovice, ful mi je bilo dobro drugače. Se mi zdi, da je študij, ki ti ful lahko da. Potem sem pa po nekem čudnem naključju končal na študentski organizaciji Univerze v Ljubljani, kjer sem bil minister. Ja. Dobro, da ne veš, da nisi prišel si moje samo do 6. strani na Google, ampak od tam naprej se začne. Tam se začne zgodovina. In kmalu potem v bistvu sem nekako nadaljeval v event managementu. V bistvu je bila to job, za katerega sem mislil, da ga bi rad delal cel life. No. Ful mi je pas organizirati, začel sem v bistvu razviti študentsko areno in tako naprej. Pa je pa to se nadaljevalo v koncertih, v dogodkih, festivalih in tako. Ampak nekako je treba bilo tudi pač malo študij dokončati, malo nisem bil čez ziher, kako pa kaj, začel sem pa tudi vedno bolj fotkati. No. Pa se je pa v bistvu, pa ko sem začel fotkati, še nisem imel v bistvu tega, da bi telefone potiham, prosim. Sem jaz. Ja. To besedno pod mikrofonom. Tablica je kriva, ni mikrofon. Kako se da pa na tih? Tukaj. Ni ta. Ta je na tih. Dobro, se smo 1 uro čakali. Kaj vedno gora na vsega kriva? Okay. Ne, vse v redu. To je. Ampak je bil tak profesorski telefon. Ja. Ne? Ja, to sem sam ponovil, v bistvu, kar sem že 100-krat rekel. Hotel sem reči, še sem... Nisem začel v bistvu takoj, ko sem začel fotkati, sem probal čim bolj large scale v bistvu zares. Meni je v bistvu eden izmed razlogov, zakaj sem tudi začel, je bil recimo meni fenomenalen fotograf, še vedno mi je, David LaChapelle, kjer je v bistvu, on je res tak kiči, ful je pač plastičen, ful enih barov, ful enih močnih flešov in znotraj tega je naredil čist nek svoj svet. Tako njemu prepoznaven. Lahko se vidi 1000 fotk in ko je bila njegova fotka, si rekel, to je on. Ne? Jaz sem rekel, jaz hočem to delati. In v bistvu sem takoj na začetku začel delati z lučmi. Tako da tam se je pa začel in valjda sem skozi iskal to svojo prepoznavnost, nekako kar je meni dogajalo. Začel sem razvijati v bistvu vrsto fotografije, ki se reče režirana fotografija. Pa se pa začeli pač prvi naročniki, ne? Pa sem pa videl, ok, mogoče je pa čas. Ne? Nekaj časa še ta lep del se mi zdi, ko imaš job, ki ti prinaša cash, pa greš pa še malo fotkati in ti je hudo, ker to je pa ful dober pol bakši zraven. Ja. Ampak je bilo treba nekaj pol prerezati, pa smo šli. In verjetno tako kot pri vseh nas, ko si enkrat imel že nekaj naročnikov, nekih teh dosti side projektov, ki si rekel, zdaj pa lahko grem na svoje. Je bilo takrat ta moment, ko si rekel, jaz mislim, da veš, po mojem se nikoli ne počutiš čist varnega na ta način, zdaj pa grem v to. Po mojem ful zafrknem narediti ta skok. Veš, sam v tem mojem prejšnjem jobu, kjer sem bil, pa to je bila neka še pol pisarna, veš, pa tako. Nekaj šmohta. Ne razvijaš se. Veš, in potem je še moja reka, da vas zmeniti. Pejt ti, če že to študiral, če si toliko časa namenil temu, veš, če bo treba, bom jaz malo podprla, veš, pa da se nekako, ne? Ampak jaz mislim, da moraš še tja, ker sem jih ful hvaležen, da je to razumela. Pa sem pač skočil, ne? Ampak vse, kaj enkrat skočaš, veš, si primoran, si tudi iskati stvari. Ja, ni druge. Se kar obrne, ja. Ta skok je narediti je pa... Je, valjda, sam
Tako, ko sem se zadnjič pogovarjal, ko sem rekel, veš, ni panike, ti v bistvu, ko si mlajši, pa ne vem, te mogoče kaj starši zvijo, pa živiš doma, ali pa, veš, pa imaš nek job, pa ti ful dogaja, ko dobivaš neke te jobe, ne vem, za 150 €, pa si že tako, kva, 150 €, si najjači na vasi, veš. Pa je pa treba v bistvu si resne stroške plačevati, pa vse te stvari delati, pa veš, da moraš začeti malo drugače tudi razmišljati. Pa so naročniki prišli že pred študijem ali dejansko si šel tako? Po Ne, prej, jaz sem delal že nekaj časa prej, pred študijem. Veš kaj, fora je bila to, da v Sloveniji prej ni bilo faksa, kjer bi imel v bistvu pač fotografijo, ne. In takoj, ko je ta faks prišel, se nas je zares ful upisal tja, ko smo čakali, da se nekaj takega zgodi. Tako da tiste prve generacije nas je bilo tako, ne vem, po 50, ful, veš, razlike tako od 20 do 50 let stari, veš, ampak smo bili res pač tisti, ki smo čakali, da se to zgodi. A ne? Tako da jaz takrat, sem že nekaj časa delal, veš, imel sem v bistvu že nek prepoznaven slog mogoče, ki sem ga v bistvu razvil. Mi je pa ful dal to, da sem bil tam, no? Da sem nadaljeval v bistvu študiju. Mene ful zanima, to zdaj si že dvakrat omenil, to se pravi, da si razvijal svoj stil, pa da si imel vpliv oziroma pač nek vzor, ne? Kako je to izgledalo? To se pravi, okay, zdaj si ti videl Le Chapellove fotke, pa si verjetno razmišljal, kako je to naredil, ali je takrat že bil YouTube, verjetno ne. Dober motel. Ne vem, Ne, hodili smo, imel je en televizijo, se spomnim, in pa smo čez okno gledali televizijo. V kulturnem domu vse skupaj. V kulturnem domu, sem imel projekcije. v filmskem domu. A v gasilskem celo, ja. Čakaj, sam da vse ne razmislim. Aha. Valjda, da je bil YouTube. Pa je bil že toliko razvit, v tem smislu, da je pač folk že... Ja. Pa se je dal vse, jaz mislim, se je dal... Leš, kaj mi spomnim? Ne, dobro si me, veš zakaj, zato, ker nikoli nisem v tem kontekstu razmišljal, ker imam feeling, da od nekdaj je, sam ni, a ne. Razumem. Veš, se nisem niti na ta način zares učil, no. A veš, jaz sem na ta način potem, pač meni je bil všeč Le Chapelle, bil YouTube, vem zakaj, zato ker v bistvu pa sem si gledal neke njegove, ali bil kakšen dokumentarc, ali pa kakšen behind the scene, kakšne prispevke iz njegovega snemanja, a veš, in mi je bilo ful fascinantno. Ampak, a veš, meni ni bilo fascinantno to, kako to svetlobo postaviti, kot to, kaj je bilo na teh fotkah. Okay. A veš, in ful mi je bila huda misel, takrat se spomnim, da bi dal lahko iste modele, isto svetlobo, isto ekipo postavil, pa dal nekomu drugemu fotoaparat, pa ne bi naredil iste fotografije, kot jih naredi David Le Chapelle. In takrat mi je to ful ostalo. Takrat sem tako rekel, ok, pač jaz moram najti, v bistvu, mislim, ne, da moram najti, nisem si to zdaj načrtno, to je bilo organsko, a ne, ampak sem rekel, ful je pomembno, da imam to prepozna, a veš, mislim, da imam svoj slog, ki ga razvijam, a ne, ampak ne način, da me bojo prepoznali drugi, ampak meni to dogajalo. A veš, jaz sem začel v bistvu, najprej sem ga hotel malo iz njega pač startati, ne, pasel mi je ta kič in ne vem, sem takoj na začetku tam nekje nad Velenjem ali ne vem kje, sem neko staro Opel Corso malo in sem najdel tam nek pralni stroj in sem ga naložil v avto, ne vem, kako smo ga pripeljali, ga doma pobaril na roza, a veš, in ga peljal nekam na neko polje in smo tam v bistvu fotkali tako, a veš, pač z nekimi puncami, frendicami in kar takoj za neko reklamo. Ker pač, a veš, slučajno se je pa zgodilo, da smo bili v neki taki družbi, kjer so bili z neke agencije, pa so razvijali neke majice in tako se rekel, da dajmo pač probati, zakaj pa ne, a ne. To se mi zdi v bistvu ful pomembno, tudi probam svojim študentom, pa tudi pač recimo, če se kdaj pogovarjamo, da je res pomembno, da ta slog razvijaš. Zaradi tega, ker v bistvu to, da razvijaš slog, ti rasteš ful znotraj tega, pa kar je najbolj pomembno, nisi generičen, pa opazi se te. In jaz vedno pravim v bistvu to, da kako prepoznaš pač res odlične fotografe od vrhunskih fotografov, kako jih pač ločiš, je to, da ti res dobri fotografi so odlični executorji in oni naredijo.
in naredijo dobro, tako hudo. Ampak te vrhunski fotografi so pa fotografi, ki vidiš fotko, pa rečeš, to je on naredil. In no questions asked, to je to. In imaš pač potem, kot se reče, Le Chapelle, Eni Libovic, Gregory Crutzen, pač rekel enko, ful enih pač fotografov, ki vidiš in rečeš, to je on. Ampak oni so hudi zaradi tega sloga. Okay. Kako bi pa opisal svoj slog? Kako zdaj vemo, to je pa Primož? Super vprašanje. Jaz mislim, da v bistvu se je ena ključna stvar spremenila v zadnje pol leta, recimo pri meni. In sicer prej sem se ful probo držati, ko delaš za klienta, težko držiš svoj slog. Zato, ker tam so pač želje, ki jih v bistvu moraš narediti. Ko sem delal zase, sem se pa ful držal, ful oklepal nekih stvari, ki so mi všeč. In sem pol nekako videl, da me mogoče malo vse skupaj omejuje. In sem prišel do tega, da je moj slog, je moj mindset. Kar pomeni, da v bistvu nima več veze, kako jaz estetsko naredim stvar, ampak kako jaz vidim stvar. Kako jo začutim, kaj ji dam. Da v bistvu sem jaz več kot pač fotograf, da sem pač človek, ki ima nek način razmišljanja, nek pogled v bistvu na stvari. In ko dobim neko idejo, ko dobim nekaj pred sabo, se ne bom obremenil s slogom, ampak rekel, ne glede, jaz pač, če bom dal pa snapshot, kot sem recimo zdaj z Bojanom delal, pa delal snapshot, ki ga nikoli v live pred nisem hotel delati. To je bilo grozen. Kako lahko snapshot delaš, veš? Tako da se mi zdi, da v bistvu zdaj sem se od tega sloga nekako šel stran, ker mi je pa ena ta stvar, kjer pa se mi zdi, da se malo lahko začuti, je pa to, da mi je ful pomembno, ful so mi pomembne emocije na fotkah. In se ful na tem gradi. Tako da to je mogoče ena ta stvar, ki je, ostalo pa pač sem se probal dvigniti nad nek tako slog. Vsaj za enkrat. Ampak to je organska stvar vedno. Sem hotel vprašati, a je ta slog nekaj, kar si ga na začetku, recimo z temi nekimi avtorskimi projekti razvil, pa se pol tega držal, ali se je pač tekom let spreminjal, se je skozi malo shiftov, kako je bilo s tem? Jaz mislim, da je zdravo, da se šifta. Kot sem rekel, recimo, meni je bilo, začel sem v bistvu s to Le Chapellovsko foro, ta, ne vem, full popish, flash, barve, probal sem tja, itak mi ni nikoli ratal, to je pač produkcijsko full težka stvar. Pa mi je pa v bistvu na neki točki full postal všeč Gregory Crutzen, ki mi je pač genialc in sem začel v bistvu full large scale v bistvu stvari postavljati. Full večje, začel sem uporabljati kostume, delali so se kostumi prav za fotkanja, imel sem full enih ljudi, na fotkanju, full mi je v bistvu dogajal ta nek deadpan moment, neka melanholija, ljudje samo postavljeni tam kot del okolja, in sem pač to razvil, Pa se pa zgodil, pa se je mogoče zgodil pač portret kar naenkrat, ki ga nikoli prej ni bilo. Ful sem se otepil portretov, ker se mi zdi, zakaj bi zdaj se 1 na 1, to je mene ful straši, sploh pa v studiu. Pa se je pa kar v tole shiftnil noter in pa sem začel pač ful portret raziskovati. To mi se nekako prepustiš. Aljaž, se spomniš ti našega momenta z Gregorjem Crutzenom? Sem hotel mu nekako pokazati tako malo širše fotografijo, kot je v tistem času gledal že dolg let nazaj. Ne, 5 let, no, spet ni dolg. Ja. 5-6. No, nekaj pa je. A je že bil YouTube takrat? Ja, v gasilskem domu. Se je začela doba. In jaz sam pa in kolega še Milan pogledamo ta video od ta film Gregorju. In tako je na koncu, pač dajmo takoj začeti nekaj delati. In mi smo tako. Jaz sem pa takrat že delal neke take, imel sem neke ideje v nekih fotkah in sem pol probal to uresničiti in to narediti. Ampak jaz sem bil čisti ruki, po mojem, da sem lih prvi fotič kupil, tako, z GoPro je pa ne vem, ampak imel sem pa neke vizije, neke dramatične ideje in pa smo... Nekaj, kar imamo skupnega s tabo, je, da smo tudi v bližini Velenja delali prvi projekt. Ampak v jezero noter. Lepa, bravo. Mi smo oder smo si sposodili, mislim... Ali ste ga postavili, ste ga popili? Bravo, hudo. Ideja je bila dobra, speljali nismo. Mogli bi mogoče zdaj ponoviti, da vidimo, kaj bomo naredili. Mene je pa zanima, da s tem YouTubeom, ki se še kaj nekaj držimo,
Si rekel, da si začel gledati tudi Že nekaj... 20 let je YouTube. A si že preveril? Si rekel, da si začel neke videe gledati. Kaj te je v začetku zanimalo? Tehnična izpeljava, ali si bolj gledal na to, kako fotkati, kako pač biti fotograf v smislu, pač kako se povezati z modeli in z vsemi ostalimi? A veš, kako se prej, jaz rekel, jaz ful nisem tehnični tip v osnovi. A ne? Jaz sem še zdaj recimo problem, kater gum zavrteti na fotoaparatu, da bo blenda, a veš, recimo, tako pač meni je to, ali pa naštet recimo, kako gre po vrsti, a ne, te f-stopi, ali kaj že. Ampak, kar sem se, veš, vedno sem pa se učil na tisto, kar sem rabil. In če sem rekel, ok, cool, zdaj delam, recimo, me zanima, kako Eni Libovic v bistvu dobi to njeno fenomenalno mehko svetlobo. A se hočeš nazaj? Ne, tukaj Pa kabelček bo kabelček gor. Hvala. A veš, če me zanima, recimo, kako Eni Libovic recimo dobi to fenomenalno mehko svetlobo, a veš, sem začel ful raziskovati, kako se to dogaja. Vedno je bil ta research. Je pa res, da v bistvu, mislim, valjda dolg časa nisem dal pozornost temu, kaj se pa zdaj z modeli dogaja. Še vedno mi je bilo v bistvu, modeli so tisti, so to, kar jih jaz režiram. Torej, oni tam stojijo. Ni možnosti za neke improvizacije, neke premike, ne vem, kakšno neko dinamiko. Zelo pomembno je, kje so, zakaj so, a veš, zato sem v bistvu začel na neki točki raziskovati tudi prostor kot tak, začel sem raziskovati recimo na gledališče, kako se postavlja stvar v gledališču, na odrih in tako naprej. Ampak čisto za voljo te napetosti. Ker pač, recimo moja diploma je šla v to smer, pač napetost med elementi pri režirani fotografiji, torej kako v bistvu je, ko imaš ti pred sabo pač model, sceno, rekvizite, ki je kaj postavljen in da deluje, da ne ustvarja neko napetost med sabo. Ker recimo, pri videu se ta napetost zgodi skozi kadre, skozi muziko, a veš, skozi ful enih stvari, ti imaš pa fotko, kjer je pa ena fotka, a veš, kjer je pa vse ustavljeno, zabremzan in kako v bistvu držati noter to napetost. Okay. Ker vse najbolj simpel stvar recimo je, postaviš model na center, je uravnoteženo. Postavi ga 10 cm iz centra, mali iz centra, pa hočeš noče se ti sesuje naravno ravnovesje pri gledalcu. A veš, in potko, zakaj je zdaj to? Zdaj, če si to mislil, si naredil hudo. Če tega nisi mislil, si se res zafrknil kot fotograf. Vedno lahko rečeš, da si tako mislil. Ja, poslušam jaz to na izpitih. Ne, če se da prodati, valjda, itak, hudo, a veš. Ampak ja, pač se mi zdi, da skozi je pri meni prisotno to, da nekako sem probal iskati to znanje neko. Ne. Če smo že pri tem učenju, pa pri YouTubu tvojemu, da še malo stanemo pri njemu, pa pri tem, da si ti profesor. Kaj bi rekel, da je razlika? Profesor. Kaj bi rekel, da je razlika? Oziroma... Moj uradni naziv ni profesor, sem strokovni sodelavec. Ko smo izkačali v besedo, je res. A sem lahko sam še odbojnika, mu še kaj rekel? Ne, zdaj imaš. Doprosti. Grozni ste. Uradni naziv je, dokončaj, moram dovoliti. Moj uradni naziv je strokovni sodelavec na oddelku za fotografijo. Vi zaradi tega, ker čakam še moj magisterij, pol pa. No, se moja diploma se da še čaka. Lahko skupaj to naredimo. To, ja. Se primeva za roke. Pozabil sem, nisem pozabil, kaj sem to vprašati. Kaj ti praviš, da je največja razlika med tem, da se nekdo začne učiti tako pač YouTube in podobno, pač sam in neko formalno izobrazbo na Visto ali pa pač kjerkoli druge že? Ja, super vprašanje. Veš kaj, jaz mislim, da v bistvu kaj ti prinese formalna izobrazba oziroma sistem, v katerega greš v bistvu, ko greš po formalno izobrazbo, je to, da ti prinese neko širino pa neko globino, kaj drugače v bistvu nikoli se ne bi lotil. A veš, jaz dvomim, da bi se recimo rekel, ok, meni ful dogaja fotka in pa boš šel gledati ful zgodovine fotografije, ne boš tega delal. Ali pa boš šel recimo na ful teorije, recimo, a veš, ne boš tega delal. Poleg tega ne boš gledal avtorjev in stvari, ki se dogajale, ki so izven tvojega polja. Recimo neke sodobne fotografije ali pa kakorkoli, a veš, nekih recimo teoretskih osnov. Ker valjda se to, a veš, in to, da si primoran to slišati in biti v tem,
ti da na koncu full ene širine in globine in postaneš čist drugačen sogovornik. Fotografsko razgledan. Totalno. A ne? In jaz recimo, in jaz sem v bistvu že takoj potem, ko sem zaključil študij, sem prvo opazil, da sem nastopil kot drugačen sogovornik pri klientih. Zato, ker sem kar naenkrat vedel, zakaj je nekaj tako, kot je in zakaj mora nekaj biti tako, kot mora biti in se znal to povedati. A veš? In to, da znaš to povedati, je fenomenalno. Tako da jaz mislim, da v bistvu iz te strani je formalna izobrazba. Mislim, ne rabiš biti fotograf, ne rabiš biti v tem. Ne rabiš papirja, v glavnem. Ne rabiš papirja, seveda. Veš, več jih nima, kot jih ima. Sam. A vidva imata? Ne, jaz to nimam. Ja. Jaz sem diplomirani inženir medijske produkcije. Sem najem hodil. Odlično, evo. Tako da jaz V bistvu si edini, ki imaš diplomo. to sprašujem za YouTube. Zato ima on mikrofone čez. No, ampak ja, point je, da tudi brez papirja se da. Ne, seveda se da, a veš. Sam jaz mislim, a veš, Širino pa odvisno dobiš. kakšne imaš ambicije. A ne? A veš, meni v bistvu res paše znanje, ful, paše mi to, da sem lahko v bistvu sogovornik s klienti, to mi je res pomembno, pa da sebe lahko skozi, a veš, nekako, ne, ker a veš, in zdaj recimo, ko kaj raziskujem, drugače v bistvu gledam na stvari. A veš, to zdaj recimo, ko sem šel recimo magisterij delati in je prišel do tega, da sem mislil sicer, da grem fotografijo delati, a ne, ampak se ni tako išlo, je bila pač v bistvu potem neka zelo multimedijska, intermedijska v bistvu recimo umetnost. In mi je bilo noro, ker sem lahko fotoaparat spustil in sem začel v bistvu razmišljati o mediju nad fotoaparatom. A veš, in to je to, kar sem prej govoril. Kdo sem jaz in potem lahko jaz to apliciram karkoli, na kamorkoli, na kjerkoli medij. Tako da jaz mislim, da iz te strani se mi zdi, je ful zares prednost. Je pa, verjamem pa, da veliko ljudi sploh ne vidi v bistvu, zakaj bi bila to opcija, ker vse že objavljam, pa dobijam lajke, zakaj bi zdaj. A veš? Sam se tudi fotografije učijo iz Instagrama, recimo, kar je. Kar se pa opazi in je grozno, zaradi tega, ker v bistvu je vse vanila. Ja, vsi gremo A veš, vse isto. Vse je isto in ni jajc, ni ful manj vidiš v bistvu fotografov in fotografinj, ki imajo svoj stil, več fotografij, ampak to je bilo že jasno, da se bo to zgodilo in je top. Ampak vsi so zelo safe ratali, zato ker ne raziskujejo več, a veš, tega medija. Ne? Ja, ravno zato, ker nimaš širine, ne? Pač imaš en vzor ali pa samo eno stvar skozi gledaš in je to. In dobiš lajke. Pač Plus, kar je še ena prednost, ker vem, je to je en tak prvi tudi community. Ti imaš tam tudi neke sošolce, s katerim pa skupaj nekaj delaš. Tako je bilo pri nam na faksu, z nekaterimi smo še vedno se še srečavamo in smo tako, cool. No, a veš, to je tudi, se mi zdi, to ste po moje tudi prvi se ful začutali. To je ful pomembna stvar, evo, še 200 pol, torej, to, da se zgodi community, da imaš ti v bistvu neke sogovornike v svetu, kjer je ful težko imeti v bistvu sogovornike na ta način, pa vedno boš lahko poklical. Ta druga stvar je pa, da v bistvu imaš na drugi strani strokovnjake, ki so v bistvu tvoji predavatelji, ki, če pokažeš nek angažma, zares lahko ful odneseš od tega. A veš, jaz recimo sem že kar nekaj študentov v bistvu do joba spravil, ali so delali pri meni, ali so delali pri drugih, ali sem jim kaj druge izrihtal, ali jim dam projekte naprej, ko jih jaz recimo ne delam. Se pogovarjamo o teh stvarih, a veš. In se mi zdi, da to je nekaj, kar pa mogoče zelo težko dobiš. A veš, in to je mogoče ta coaching, to, da imaš v bistvu nekega mentorja, kar pa vedno bolj pomembno, po moje, postaja. Ja. Dobro je, ko si rekel, lahko vprašajo. Ne? Jaz sem šel ful pozno na faks. 27 sem bil star, po moje. In vem, da ko sem prišel na prvo uro, ne bom povedal, kateri profesor, ni važno, ampak vsi so se ga rahlo bali. Okay. Jaz sem po 2 tednih, ker so že potekala predavanja, se šele opisal, pač sem imel malo privilegija. In pridem tja in sem po 3 minutah tako vprašal prvo vprašanje. In me vsi gledajo, sošolci moji, pač mi poslušamo, tukaj mi ne sprašujemo, pač on pove, mi poslušamo, to je to. Pa sem tak, ne, mislim, to ni the way to go. Treba težiti. Treba je pač vprašati vse, kar ti ni jasno, zato si tukaj. A veš, ne, točno to. Enkrat mi je rekel en sošolc iz Vista, ne,
je imel pogovor, je imel neko debato z enim tipom, ki je v bistvu profesor na Harvardu, Slovencem. Ne? In so se pogovarjali in je rekel, profesor, je rekel, lej, tako je, vsi študenti imajo mojo cifro, jaz sem za njih na voljo kadarkoli. Zato je, ker v bistvu niso oni tle zaradi mene, ampak sem jaz tle zaradi njih. Zato je, ker tako se nova znanja rojevajo. A veš, in imajo to tako, šit, res je. A veš, kaj, nisem jaz zato tam, da mene zdaj moj glas poslušajo, jaz sem zdaj tle profesor, pa hudo. Telefon na tih, pa take. Ja, dajmo se obvezno vikati, veš, pa ful nek za moje pojme v bistvu lažno avtoriteto spostavljati. Meni je ful bolj pomembno to, da v bistvu ti avtoriteto spostaviš s tem, kar delaš in s tem pokažeš, da si v bistvu avtoriteta tudi na nekem področju, ampak da pa veš, da so tam tudi neki študenti, ki so v nekaterih stvareh boljši kot ti, pa boljše razmišljajo, pa drugače razmišljajo. A veš, torej si ti samo nekdo, ki jih v bistvu vmes vodiš, Malo smeriš, a veš, malo to debato spusti, a veš, pustiš, da se zgodi neka debata, da se zgodi nek dialog, a veš, in se mi da takrat pač postane stvari ful lepe. Ne? Ja, pa dejansko imaš feedback, ne? Če ti nekaj vprašaš, ne? Če bi zdaj jaz mogel predavati, meni je ful lažje, če bi me nekdo nekaj vprašal, kakor pa da moram jaz zdaj točno povedati, kaj moram zdaj, ker zdaj, če nek učni plan v redu, ampak pač tako lažje vidiš, kaj te zanima, zdaj pa gremo na to. Ki je pač več neznanja ali pa pač zanimanja. Tako. Kako se je pa zgodil pri tebi ta iz študenta do profesorja oziroma sodelavca, ali kaj smo že rekli. Pa povej mi še nekaj, koliko te pač pomaga oziroma koliko dobro ti je to, da si profesor, a ti to pomaga tudi pri karieri? Ja, ful. Mislim, tako je, jaz res rad to počnem. Res rad to počnem, ker sem res rad v bistvu za pač mlajšimi fotografinjami in da imamo to debato in da v bistvu jim lahko, da sem lahko nek del na njihovi poti. Tako da meni z te strani mi je to res čudovito. In mal egoistično je pa tukaj tudi zato, ker lahko ohranjam v bistvu nek stik s tem, kaj se zares dogaja. Kako razmišljajo, kakšni stili se dogajajo, kako razmišljajo fotografije in tako naprej. Ker se mi zdi fotografija ena taka stvar, da lahko hitro zaspiš. Ker se to hitro v bistvu spreminja in meni je super, da imamo v bistvu to opcijo, da skozi lahko tudi študenti nekako preigravamo neke te stvari, da znam pač to možnost. No. Tako da pa se mi zdi, da zdaj valjda je to čisto drugače, jaz stopim v nek prostor ali pa sedim z nekim naročnikom pa rečem, ja, se jaz pa predam na faksu. Bam! Doma zdaj prav. Take my money. To, ja. Ker, veš kaj, večkrat se tako so se frkavali, da tako jaz rečem študentom, veš, da ko si pogovor v bistvu s klientom, ne, pa ko zagovarjaš neko stvar, začni uporabljati tujke. A veš, kao, meni je ful všeč v bistvu ta chiaroscuro, pa se mi zdi, da punktom tukaj na fotografiji, a veš, ko takoj, ko začneš uporabljati tujke, če folk ne ve, ne bo priznal, da ne ve. A veš, ker bo pol izpadel v bistvu bolj neumen, kot si ti. Jaz prej nisem uskočil, kaj je to deadpan, pa kaj si še prej. Sem gledal oči, ker sem se navadil opazovati. Ja. Bom pol razložil, kaj. Ampak res je, ja. Pa ful dobro izpadeš pol. Pač tako, a veš, problem je v bistvu, zdaj čisto malo bom šel, pa se bom potem vrnil še na ta del z Vistom. Torej, sami ste verjetno že doživeli kdaj, da ko delaš v bistvu s klienti, uletavajo v bistvu neke želje, neke želje v bistvu, ki mogoče ne bojo izpadle dobro, ali pa ne izpadejo dobro, ali pa tudi, ko so fotografije narejene, kaj, kako. Ali pa niso realne. Ali pa res ne bojo dobro izpadle. Ampak seveda, to ni za zamer. To pač vsem imaš ti na drugi strani človeka, ki ni šolan recimo v tem, oziroma pač ne živijo, mislim, nimo to kora. In umetnost je znati v bistvu razložiti in povedati, da se seveda noben ne počuti užaljenega, pa v bistvu, da smo na istem nivoju, pa da ti začne zaupati.
In evo, pač tujke tle zihar pomagajo. Tako da, pa to, da, pač da rečeš, da itak predaš na faksu, kdo pa profesor je rekel, da ne ve. A res ne bi mogli biti to ležač. Ja, to je zagotovo. Plus tle moraš biti kar samozavesten. Ok, pač plus samozavesten, tujke plus samozavest, zato da to pa dobiš. A veš kaj, samozavest je pa v fotografiji je samozavest nujna, ne ego, Ja. ampak samozavest. Ego do neke točke, ampak mora biti to zelo obvladljiv ego, pa ne sme biti kao, da ta ego, da se točeš po prsih, kao jaz sem tle in sem najjači car, ampak ego na način, a veš, jaz recimo delam kakšne projekte, kjer je tudi recimo pridem tja in je 70 folka na setu, dela se video zraven, naprimer šlele imaš recimo 5 minut, da narediš billboard in zdaj imaš in noben noče, da si tam. A veš, valjda najprej noče režiser, noče DOP, noče lučkar in nobeni, a veš, vse, kar boš ti naredil, to pri njih samo dalj časa traja. In ti moraš v bistvu spostaviti situacijo, da si pa tam, da narediš v 5 minutah dobro fotko, da so modeli ok, pa imaš še vse naročnike, vse, ki plačajo full denarja za to, da si ti tam, pa da so vsi tam, a ne? In veš, da si moraš v bistvu zgraditi to samozavest in ta ego takrat brcniti ven, mislim, da se zgodi, zaradi tega, da si postaviš, kdo točno si. Da malo pozoriš na se. Da malo pozoriš na se. Ampak kaj se pa enkrat to zgodi, a veš, kaj meni je samo pomembno, moramo se zavedati, da smo vsi z istim razlogom tle. A ne? Zdaj pa je treba stabilizirati, a veš, ne? In ko imamo enkrat nivo postavljen, pol pač smo spet normalno vsi, ok. No. A pa si imel to samozavest oziroma odločnost, ego, kakorkoli bi temu rekel, na začetku kariere, ko si prvič parkrat prišel, si že imel to vse, pa je pol butnil ven ali je nekaj, kar si z leti izkušenj pol pridobil, da si lahko to uporabil? Zdaj, kolikor se spomnim, mislim, tako je, meni je bila v bistvu ena zelo pomembna stvar, se mi zdi, da se je zgodila. Torej, jaz sem bil v bistvu ful časa asistent. Res dolgo časa, po mojem vse skupaj 7 let. A ne? Različnim fotografom, najdlje sem bil pa v bistvu asistent Miranu Juršiču. On mi je bil res fenomenalen, ful sem se v bistvu naučil od njega, plus potem Saši Hesu, ki je bil pač za moje pojme eden najboljših v bistvu slovenskih oglaševalskih pa modnih fotografov, kadarkoli. In imel sem situacijo recimo pri Juršiču, vse so se super razumela pa vse, ampak recimo valjda sem tam bil asistent, pa je on nekaj delal, pa meni to je bilo malo tako čudno, pa sem kar nekaj tako do njega hodil, pa mu nekaj, a veš, začel pač pametovati, ne valjda. In pol je on na stran mene pelil, pa je rekel, lej model, ti shvati zdaj to, a veš, ta ego mal, ne, nisi ti tisk, ki moraš govoriti, kako pa kaj, a veš, jaz sem tak, pač povem, ko bo imel nekaj časa razvijati ta odnos, boš ti meni lahko v bistvu, pač če jaz kaj zgrešim povedal, ampak me boš povedal na strani, nikoli pred naročniki. In meni to takrat, sem bil ful hvaležen za to, ker me je ful ustavil, a ne, in sem ugasnil si pol pač ta moment, da kao, jaz pa vse vem. Kitak si na začetku dobiš neko idejo, pa misliš, da si najjači, da čisto noben na tem svetu nima te ideje. Ampak se mi zdi, da v bistvu ta neka skromnost, pa to, pa mislim, na eni strani skromnost, pa na drugi strani v bistvu ta samozavest se pa itak gradi, zato ker se more graditi, ker v bistvu vidiš, da drugače ne moreš sfurati seta. A veš, ko ti imaš na setu ful enih ljudi, ki so ful posebni. In so čudoviti ljudje, ampak stvar mora delati, ki se mora zgoditi v nekem časovnem okviru z neko kvaliteto. In če to ne gre, je pač... Ampak kako bi rekel, kako bi to treniral človek? Ker to je res kar skill, da imaš ti res tak velik set in da to se pravi, da nisi zdaj ti tam lahko prosim malo tišine. Po moje, če si tak, ne priješ sploh tja, ali kaj, ne vem. Ne, to je bilo mogoče glavno to v mojem vprašanju, je to, ali to razviješ, ali je to nekaj, kar imaš, a ne? Fajn je, da imaš. Itak, a se da to razviti? Zaradi tega sem vprašal. Veš, pa je to ful škoda, ali pa ne vem, pač imaš lahko enega ful talentiranega fotografa. Če ti pač ne sede, ne siliš tja, mislim, ne siliš, ne iščeš tega, iščeš nekaj drugega. Sam ne, ja. Sorry, ko ti rabo sem v bistvu to vašo debato slišal zaradi tega, da lahko sestavim nekaj iz tega. A veš, recimo, ok,
jaz nekako vedno sem se imel v bistvu, da sem bolj introvertiran kot ekstrovertiran. In da sem se mogel naučiti, tak je moj spomin, tako se nekako spomnim, da sem se mogel v bistvu navaditi. Zdaj vidim, da obstaja očitno nek drug izraz še za to, ampak se nima veze. Ampak jaz sem v bistvu vedno probil nekako reflektirati na to, kako je neko fotkanje šlo. A veš, in pa, ko se reflektiraš, pa veš, ok, tle sem zgubil v bistvu rdečo nit, nekdo je prevzel v bistvu fotkanje, nekdo je bil premočen, jaz nisem v bistvu zaradi tega dobil to, kar sem hotel, zakaj je to tako? Recimo, če bi zdaj šlo neko tako logično. A ne? Ker ena stvar je, a ne, se to verjetno, mislim tudi, kasneje se pogovarjam, ampak vsem zdaj le navržem ven, svetloba pa to se ti nauči, svetloba je nekaj malo matematičnega, oziroma itak v bistvu delaš tethering, recimo jaz delam skozi tethering, torej pa čez fotoaparata skozi na računalnik, da skozi gledam in ti to opazuješ in rečeš, aha, je v redu, ni v redu, in tretje. To je pač nekaj, kar vidiš. Ne? Voditi, set in voditi modele je pa v bistvu stvar, kjer so pomejitve samo v glavi naši. In si velikrat v bistvu si ne upaš neke stvari narediti, se držiš nazaj, a veš, in to bolj mogoče to pomeni, pa ne greš v to. Samo če si dober fotograf, če nekaj vidiš, a veš, boš naredil vse, da boš šel čez to. In je ful težko, vse so to ful težke stvari. Jaz še vidim recimo pri študentih, ali pa ko imam tle delavnice, ali pa kaj. Ok, vodi model, pa si tako, zdaj pa tle se postavil, pa klik, 2 fotki, pa pogledam, reče, ja, vse to je ok, ne, sam torej si dosegel zdaj svojo omejitev in zdaj moraš ti čez to omejitev prijeti. Ni kriv model, kriv si ti. In zdaj kako iz tega priti. Zato je ta razvijanje, v bistvu, to je polja razvijanje tega skila, ne, ki prepele, a veš, do tega, da lahko to obvladaš. To se pravi, da sam sebe malo ocenuješ, greš malo čez, kaj bi lahko naredil drugače, malo tako. Ja, pa vedno se mi zdi, da ful pomembno je ne kriviti druge za to. A veš, ja, nekdo mi je vzel set, ne, pa se jaz mislim, da jaz sem pa res dober bil, daj model. Nisi bil dober, če nisi sfuril. A ne, a veš, tako da vedno je treba ta skromno pogled na to, kaj se je dogajalo in izhajati samo iz sebe, kaj narediti drugače, da bo. Predvsem pa ne se pa sekirati zaradi tega, koliko sem bil slab, koliko sem bil zunaj. Ok, ja, pač si bil slab, ampak daj naslednjič zdaj veš, kaj si naredil narobe, gremo dalje. Ne zdaj v tem pol. To ti zase govori. Ja, sej si. Sej si. Ja, jaz sem bolj mislil, da dejansko pač, če se ne najdeš v tej smeri, pač v takih velikih setih, pa to boš verjetno pol šel fotografirati v žigalnici ali pa nekaj, ker se boš tukaj bolj domače počutil. Ni nujno, da pač moraš iti čez nekaj, kjer si ti sponima želje biti konec koncev, če si to ugotovil. To smislo. A veš, ja, ampak a veš, vse tako je, lej, v tem žanru recimo nas je zares ful mal. A ne? In je verjetno z razlogom. A ne? Ker v bistvu biti na projektu, kjer se vloži toliko denarja noter, je neizmerna odgovornost, da se vse naredi, kot se more. A ne? In je odgovornost čisto vsakega tam. A veš, in to veš, da ne sfura vsak. Veš, meni je bilo ful strah tega načina, ko sem začel v bistvu s takimi stvarmi. Kako, kva? A veš, in še zdaj me je. Ne? Še zdaj me je. Kaj lahko boljša? Veš, kaj ne naredim v bistvu dosti v redu? Veš, tukaj je ful enih strahov, ki je ful prisotnih. A veš? Ampak jaz mislim, da v bistvu mislim, da mora vsak priti. Jaz mislim, da pač moraš. Ne bi pa rekel, da ima pa kdo manjše možnosti kot drug. A veš, zdaj pa sam, koliko si pripravljen za res vložiti v to, da prideš v bistvu tja. Pa je tvoja ambicija delati oglaševalske sete, ker moja ambicija je bila od začetka, da hočem delati oglaševalske sete. A veš, takoj, ko sem začel razmišljati o tem, jaz hočem živeti od tega, sem rekel, jaz hočem delati reklamne kampanje za prestižne klijente. Zanimivo, da si imel tako v začetku načrt, ki je dejansko ostal, ne? Ker ne vem, jaz pri sebi vem, da tisto, kar je bila prva želja, nikakor ni obstalo. Kaj je to? Ja, Čisto prvo, ko sem primil fotoaparat, Onlyfans. Ne vem, če bi Landscape še z nami. Če bi šel to delati. je bil Landscape, ko sem prišel na faks, takoj pri zgodovini izvedel za vojne fotografe, sem že pakiral kufer, jaz grem, to je meni, that's it. Po sem videl, da ni bilo včasih, pa danes tudi ne isto, biti vojni fotograf, pa tako naprej. Pa tudi punco sem že imel, pa nismo izbire več, iskren bom. Je bila vojna Damaskus. Ja. In potem sem začel poroke delati, pa mi je ful dobro. No.
Okay. Samo še sem se pa ravno v bistvu, se rekel, jaz porok nočem delati. A veš, to je, vsak je za neki, a veš, kako ti laziš v neke te stvari, a veš, kva? Hribe. Ja, Ja, no to. neke Ja. te stvari. A veš, vse tukaj najdeš svoje poslanstvo na nek način. A veš, kaj ti v bistvu paše, glede na to, kakšen človek si. A veš, jaz recimo porok sem jih delal, valjda, ker pač vsi smo jih delali na neki točki, ker je treba bilo pač, a veš, ker je pač cash, ne. Ampak jaz sem videl, da se ne znam hitro obrniti na ta način. A veš, plus Aperture, priority. Ja, ne, kje, še tehniko zdaj tle neki. A veš, Da bi še to vprašanje. Ja, to je zihar. ja, in, a veš, in meni je bilo v bistvu pač, lej, ok, ne, plus v bistvu ne vem, če bi znal handlat, ne veste, tako, kot v bistvu handlam. Bojana. Recimo. Bojan je drugače fenomenalen. Hic. Ja. Ne, ampak razumem, kaj hočeš povedati. Pač tam je tok hipno, tam je res tok poroke, so kar res svoj. Ja, ful veliko različnih portretov lahko delaš, v smislu govorim že v settingu. Pač na poroki pač nimaš vsega pod kontrolo, pa še vseeno narediš hude portrete, sploh za osebo, za katero ga delaš. To je najbolj pomembno na koncu koncev. Ja, a veš, Tem, to, kar ti delaš, je pa čist drugačen pritisk, ker ti ne delaš za to osebo, ti delaš za naročnika, ker to človeka hoče in moraš speljati točno na ta način, kot je pač dogovorjeno. Oziroma, in to je čist drugačen pristop v delu. a veš, pa ena stvar, zdaj, mislim, ja, sej, a veš, ampak to se pol v bistvu razvije, a veš, ne, a veš, jaz sem videl, nekako moja stvar je, ko nekaj delaš, v bistvu probi biti v bistvu čim boljši v tem, a ne? In veš, jaz vem, kaj meni recimo dobra poročna fotka. A veš, in ko vidim recimo, ne vem kaj, jaz se drugo leto poročim, iščem fotografa, ne vem, zdaj prodajece. Zdaj mi rekel, A mi lahko pošljem splošen portfolio. zdaj smo ne pošiljali noč. Žena pozbrala. Ki se vem potegnil, žena pa zbrala, a veš? To, bravo. Ne, ampak, a veš, recimo, kaj mene v bistvu ful prepriča, je to, kako se iz tistega dne potegne neka zgodba. In ko gledaš v bistvu neko fotografijo, vidiš v bistvu neko naracijo. A veš? In to je meni umetnost pri poročni fotografiji. A veš, narediti to naracijo. In povsod je to. A je to street, ali je to, ne vem, kako je v hribih. Malo te malo grdo, kaj so, no? Heca se vsaka čas, to mi je res. Ko sedim recimo tako, pa da nekdo tako, kot ti, res sem konformist. Ne, ampak veš, videl sem, da jaz ne morem tega doprinesti. Da ne morem jaz pri poročni fotografiji tega narediti. Da ne morem z novorojenčki tega narediti. Ne morem s pari tega narediti. A veš, to je, nimam jaz tega načina razmišljanja. A veš, moj način razmišljanja, jaz sem ful fetiš na reklami. Meni ful paše ta manipulacija v bistvu. A veš, kako manipulirati. Aha. Ne, ja, mene zdaj ful zanima, a nam popelaš pa malo čez tvoje, kako to izgleda? Ne rabiš mogoče čez konkretne primere, Kako izgleda kaj? posprošiš. Nek tak projekt, v katerem Od ideje do izvedbe. tako, Do naročnik te prvota. pokliče, Ja, ja. kaj se začne. Zdaj tako je, mislim, načeloma v bistvu nek ta klasična pot, a ne, če recimo delaš z agencijo, kjer je pač s katerim meni pač najbolj delati, a ne, je, da v bistvu pač dobiš klic, ker zares še nič ne veš, sam veš, da je treba pripraviti ponudbo, a ne. Mogoče zveš o klientu, ni pa nujno, nič o projektu, še nič ne veš, to je pač. Good luck torej. Mislim, vejo se neki ukviri, a veš, Ja, ve se recimo, da je ok, dela se bo verjetno, ne vem, 1-2 snemalna dneva, na lokaciji, koliko fotografij približno se rabi, kakšni odkupi se delajo, zaradi tega, da v bistvu ti lahko na to podlagi tega narediš ponudbo. A ne? Ti nič ne veš, kakšna zahtevnost, kaj to pač takrat, če ni. A sam malo pauze. Pa ni težko na podlagi samo teh Ja, podatkov je. pripraviti ponudbo. Ne, zato je, ker ne, ni. Veš kaj, odvisno, na kakšen način imaš ponudbo narejeno. A veš, jaz sem recimo ponudbe zelo razčlenjene in vsem to generične, da lahko na karkoli apliciram. A veš? To moramo narediti. Ja, ful je pomembno, da jo res oceniš, pa da je generična. Okay. A veš,
In potem recimo točno vem, ok, cool, on mi je rekel, ne vem, en snemalni dan je tok, pa mi je rekel tok fotografij, to pomeni, vem, da je treba recimo enega ali dva asistenta, opremo ocenim približno, koliko je v bistvu pač rabim, vzamem recimo, koliko pač vem koliko je folk za retuširati, a veš približno, pa koliko je v bistvu odkupov, pač, ker vem, koliko je fotografij. In tako je, da se naredi pač pol ponudba, jaz ne rabim več od tega. Okay. Ker itak je ponovadi v bistvu tako, da ti tega ne organiziraš, to produkcije organizirajo. Ne? Torej, agencija v bistvu naroči produkcijo in produkcija v bistvu organizira vse skupaj. Potem pa v bistvu, če imaš opcijo, oziroma tako, kar je meni najljubša pot, je to, da v bistvu prideš potem na kakšen sestank, kjer se v bistvu ti oni predstavijo idejo in je še vedno to, da se lahko znotraj tega kaj dogaja, Okay. da je lahko nek dialog v bistvu mogoče. Tle lahko še ti znotraj tega. kakšno spremeniš, gor, Ja. daš kakšno svojo. Okay. Zdaj tako je, če smo zelo omejeni, pa da se točno ve, lej, tam se bo recimo delo video, imaš 5 minut, da to narediš, to, a veš, si zelo omejen, recimo so pa kakšne stvari, so pa kdaj kakšni projekti, ki pa ti dejansko lahko v bistvu pač, a veš, dodaš še nek ta svoj kreativen del, dodaš nek dialog. Cool. Pol pa v bistvu so predstavitve, recimo so kakšni sestanki še z naročniki, kjer se gre čez to, se v bistvu pač pregleda vse stylinge, vse castinge, to recimo so PPM-i, torej pre-production meetingi, a ne, kjer se v bistvu pač vsi sedijo, režiser predstavi video, ti predstaviš fotko, naročnik predstavi neke stvari. In pol v bistvu se gre delati. Pol je pa pač velikrat tako, da pač čakaš. A veš? In tam imaš pa v bistvu ponovadi dve opciji, samo to se pač mora zmeniti prej. A veš? Ali če se ful mudi, da delaš na njihovo luč, ne? Ampak ker je valjda ful težko delati na video luč, zaradi tega, ker je pač to foto, moraš biti v bistvu biti ful dober z lučkari, pa z DP-jem, ne? Zaradi tega, da ti on dejansko v bistvu, da mu ni odveč, mu Malo odpreče. malo pripraviti, pa tudi niti ne odpreti, no? Mislim, in odpreti in mogoče na tvoj kader stvari nastaviti. Okay. Ali pa v bistvu, včasih pa v bistvu ti sam postavljaš potem luči, pa jih moraš tudi sorazmerno hitro postaviti. Ne? Meni je velikrat ljubše, če lahko sam postavim, če imam ta čas, zato ker jaz vem, da kako postavim in kako v bistvu bo izgledal. A veš, in mi včasih meni boljš, a veš, ker video ima res svojo specifiko, a ne, kar se tiče luči. A veš, foto ima pa spet čisto svojo. A ne, in meni je ljubše, če lahko sam postavim, ampak rabim valjda ta čas. Pa delaš kar z lučmi v takem primeru, ne delaš s flashi. Ne, fleši, ja, jaz fleši. Okay. Jaz fleši delam, če se dela na njihovo, se dela z lučmi. A ne. Ja, to je to. Pa se pa v bistvu pač, ko imaš čas, narediš in res probaš v bistvu v tem okviru narediti, zato ker veš, da je od tega odvisno vse za tabo še, a ne? Ker je pač nek pritisk, kar pomeni, da ti moraš skozi na setu paziti, da te poznajo modeli, da si z njimi the best, da se imaš fino, da si z naročniki the best, da si, kar je ful pomembno za assistant direktorjem, v bistvu the best, zaradi tega, ker assistant direktor je tisti, ki ti bo težil, kdaj moraš nehati, kdaj ne, pa kdaj imaš čas. A veš? In pol v bistvu skozi nekako probaš bedeti na tem. Evo ga, sem rekel, da se pa enkrat nekdo nazaj umikal. Ne, ampak tle bi sam še meč, ker ta razlika video pa fleši pa to luči. A je res taka velika? Okay. Mislim, v osnovi, vsaj kot recimo v mojih izkušnjah, je to, da pri videu boste delali, a veš, se dela zelo nizkimi lučmi, zelo v bistvu nizko jakostjo ambient, pa se bo vseeno vse videl, medtem ko jaz tam pritisnem, nimam nič noter. A veš, da lahko ostajam še v nekem isotu, v nekih, a veš, ne. Kaj to je zaradi čaterja verjetno, kaj je taka razlika, ker mi delamo na 50 frame, sem prej 50 fremov, ja? Ja, 50 fremov, pol Je 100 ena šater? stotinka, ne? Ja. Ali pa 50-inka, ne? Ja, To v ja, bistvu- Ja. Kar je pri fotkanju, ko Plus fotkaš isto, a tem, veš, je kaj zadnjič sem videl, kaj imeli so na 12 ur 800. Ja, seveda, to je pa Sony v Dual Base, je to dela, ne? Ja, no, sam, a veš, kaj to pomeni? Vse pa Nikon Ja, tudi. Grain. na fotki dela. Ne. No. Ja, dela. Ne. Ja. Ne, Ja, pa ne tako kvaliteten, da si Ne ti dela. šarf. Problem je to, da je 12 megapikslov, ampak spomniš, na Šrilanki sem delal test na 12800
Jaz sem delal Testo studio z Nikonom, sicer ne Sonjem. No, ne moreš to No, fanti, gremo naprej, ker nas noben ne plača, zato da se o teh stvareh pogovarjamo. To je res, to je res. Večna Ampak ni. relevancija. Ne, ampak bomo testirali, ampak ni veze. Ampak razumem pa spet point. Ja, moraš nabiti ISO in je grain in je... Ja, a veš, pa plus, a veš, ena stvar, ki je meni ful pomembna, je ta, da njihov medij, bo televizija oziroma pač YouTube, ne, oziroma na ta način, moj medij je pa potem velikrat recimo billboard. Kar pomeni, da se v bistvu printa. Ko se v bistvu stvar printa, veš, da v bistvu lahko zaliva, če je vse pretemno. A veš, če nimaš nekih poudarkov. Tudi pač kako ljudje, ko poznaš v bistvu, kako ljudje gledamo fotko, vidiš, da moraš paziti, da je percepcija sence v bistvu drugačna v videu kot v fotki. A veš, ali pa na papirju. A veš, je senca, tudi če ima nekdo, je še vedno svetu, pa ima mal, ne, je to še vedno misli percepirano, da je to senca. Okay. A veš, ampak kad ti to vidiš, boš prej opazil. Ne? A veš, če vidiš v bistvu nek obraz, ki so razmerno svetu, jaz ful ne mar recimo svetlih, flat, ful ne mar sence, ampak vseeno mora biti to dosti toliko visok, da gre tvoj pogled najprej tja. A ne? A veš, pri videu pa pol pa se gre, ne vem, fulne ostrine, a veš, pa itak se kadar spreminja in se tukaj napetost gre. To, ko smo se prej pogovarjali. Ti moraš pa na fotki, a veš, zato recimo potem velikrat rad malo drugače ustvarim to svetlobo, zato ker vem, da bo medij drugačen, no? Okay. Da bo lahko tam delali. Gremo nazaj na set, pa k asistentom. Rekel si, da moraš full hiteti, pač tako 5 minut imaš, ne vem, pa 17 ljudi čaka. A delaš zdaj sam to, ali so čisto vedno s tebe asistenti, ki naredijo? A veš kaj, tako je mal. Bilo je zdaj le par projektov takih, da so me na produkciji prosili, če bi lahko brez asistentov prišel zaradi prostora in da bojo oni pač uskočili, a veš, ekipca, mislim, itak so navajeni pač skočiti, a veš, ko da ni panike, pač narediš, a veš, to je čisto odvisno, ne. Včasih imam enega, včasih imam 2, včasih imam 3. Veš, to je čist pač od projekta do projekta. Koliko pa v taki veliki produkciji, koliko pripraviš asistenta, da ni tako, ker je bil Primož pred ne vem koliko leti, pa ne govori o stvareh, ko mogoče... Meni je ful pomembno, da v bistvu da imam asistenta, ki smo že nekaj časa skupaj. Zato, ker vem, da ga ne rabim samo zato, da mi nosi ali pa da mi postavlja stvari, ampak ga rabim tudi, da v bistvu je moja moralna podpora, da imam v bistvu nek znan obraz tam, da jaz vem, da mi ni treba razmišljati o banalnih stvareh. A veš, ker recimo imam asistenta, ki jaz kažem, baterijo treba zamenjati, ja, zrihtano, ker ni panike, a veš, in ko vidi, da sem dol, dobim kavico takole, a veš, mi prenese in reče, da ja, gremo na kosilo, si vzel cigarilo s sabo, nisi vzel, da je pet jih iskat, grem iskat. A veš, razmišlja namesto mene stvari, ker jaz takrat, ko sem na setu, res hočem razmišljati samo o fotki po tem odnosu za pač modeli na fotki. No. In to, da vam lahko tako, wow. Najraje delaš z asistenti, ko so dlje časa s tabo. Kaj pa tisti, ki na novo roko dvignejo, pa ti pišejo na Instagram? Pod napisih, če ti dam, delal bi s tabo. Ne, sam pokazal sem, kako se roke dvigne. Tudi lahko, seveda, z največjim veseljem. Ko pa pridemo v tvoj krog? Za prijatelje. Ne, veš kaj, jaz tako pač vedno, mislim, že kar nekaj sem jih zamenil, valjda. Veš, itak v bistvu v Sloveniji ne obstaja job pri fotografiji, da si zdaj ti asistent. Pač imaš ambicijo v bistvu iti naprej. V tujini je to vsem job. Ne? In mi je v bistvu pač, moje prvo je to, da jih probam v bistvu pobirati z faksa. Da v bistvu imajo prednost študente moji. Jaz imam prednost. Je, evo ga, te malo. Tako da v bistvu sem, a veš, vedno malo vidim, kako se kdo na faksu obnaša, a veš, ali se ven meče, ali se ven ne meče, ali a veš, kakšen je v bistvu vibe. Zdaj vidiš, zakaj. Nisi prišel. Preveč si sprašval. Ti si že naprej. Ja, ne, jaz ne moram zdaj s tabo delati, recimo, a veš, pa ti me rečeš, a veš, kva ne morem, ka moram zdaj 2 podcasta snemati, pa ne vem, kaj čez. Sorry, kad te pokličem, imaš časa, ga pa nimaš. Dvakrat ga nimaš, nismo več skupaj. Jaz sem hotel reči sam, da bi asistenti v Sloveniji tudi imeli poklic, če bi fotografi dosti plačali tega asistenta. Če bi naročniki dosti plačali fotografe. Ja. Ker, zdaj pa bomo, ok, zdaj pa ena stvar. Če bi bil hec. Ne, sej, super. A veš,
meni recimo mi je, ko sem jaz prvič na video setu, ko sem fotku na nekem video setu, je bil v bistvu nek film se je delal in meni je bilo v bistvu noro. Jo, ja. Ja, a veš, ker v bistvu, Kakšna ekipa je tam, ne? kakšna je ekipa in vsak ima svojo nalogo. Ja. A veš, kje je lučkar, treba je predstaviti, v bistvu lučki je 1 meter stran od mene, ampak jo ne bom jaz predstavil, bo prišel model iz Čika predstaviti. Ne? Tako. In me je to čisto fasciniralo. In potem v bistvu se rekel, kako mi tega nimamo, ne? A veš, ker jaz moram pa tam uleteti čez enim asistentom, mora vse znositi, vse ne vem kaj, a veš, ne. No in potem sem se pa v bistvu, ful zanimivo se pogovarjal malo z Rokom Tržanom, on je v bistvu v Berlinu fotograf, ful dober, res noro, hud fotograf in ima večkrat kakšne debate, a veš, in pol vidiš, kako v bistvu stvar zares gleda, nekje drugje, kako mora biti, a veš. Ti prijaš in imaš v bistvu kot fotograf, prijaš in imaš DG menedžerja. DG menedžer v bistvu tebi pripravi fotoaparat, ki ni nujno, da je tvoj, ki si ga verjetno, veš, ne, pripravi laptop, pripravi diske, skrbi za to, da se ti backupi delajo, narediti grade. Ti ne skrbiš za te stvari, da delati selekcijo sproti, govori, a si kje oster ali nisi oster, kaj moraš paziti in tretje. Hudo. To rabimo. Ja, itak. First assistant, kar je pa mene, v bistvu Sezul, ko mi je to govoril, first assistant je pa tisti, ki ti v bistvu, ti sediš z njim prej na sestanku in rečeš na fotki, lej, to je mood, tako svetlobo jaz hočem, in on gre in ti naredi svetlobo samo svetlomeri. Ne pritisne na fotoaparat, ker če on pritisne na fotoaparat, je disrespekt do tebe. In on ti postavi, ti se toliko časa s naročniki ukvarjaš in potem prideš ti gor, se model postavi, narediš fotko in dobro zgleda. A veš, torej vsak ima svojo nalogo, v kateri je profesionalc. Pa pač seveda, ker je to ful pomembno, končaš in daš fotko retušerju, a ne? A veš, ne? Ker tle si pa vse ti. In to je problem. Jaz recimo zdaj pač za naročniške projekte dajem sam še ven retuširati. Pač ne retuširam praktično nič jaz. Ne? Zato, ker se mi zdi, to ni moj job. Jaz sem fotograf, a veš, jaz se razvijam druge stvari. Nekdo pa v bistvu 24, do 80 ur na dan dela retušo. Torej je v nečem res dober. A veš, in on naredi res razliko. Ne? Sam ta budžet je uspel iztržati. Budžet za to, da pa jaz bi asistente imel na take asistente, ki jih imam, bi jih z veseljem plačeval redno. Mislim redno na toliko, da so mi dedicated. Ne? Ja, ampak to je pa spet prednost in slabo Slovenije, ne? Ta naš majhen trg, ki je. Ja, sprav, je prednost, je slabost, ampak dobro. Bomo zastavili kakšno lepo besedo, tale podcast bomo poslali agencijam. Hvala lepa, potem sem zaključil. Lahko se obetaš, ta veliki budžet zdaj. Mene še malo zanima ta mood na setih, ker sem slišal, da si ti zelo znam potem, da narediš full over mood. Ja, hvala. Pač na neki točki mi je to postala najbolj pomembna stvar. Ker to se seveda odraža pol na fotki, ne? Se seveda, pač, Ful. Ampak se moraš v bistvu zavedati, da se v bistvu postavljanje mooda, mislim, da se začne ta nek mood dogajati, se začne že v bistvu, ali že ko kličeš recimo ljudi, če imaš neko to, ali ko ti stopiš v prostor, ali ko recimo prije meni nekdo v studio sem. Ne, jaz recimo tako začnem že velikrat, itak že pač folka prije recimo sem, že prej počekiram ali pa s kom delam, ne, da vidim v bistvu, kje je, kaj ga zanima in tako malo naprej. In ful mi je pomembno ta prvi stik, ko stopa in drugem, ki si dava roko. Takrat provam jaz ful analizirati celega človeka na način, kako stoji, kako pozdravi, a veš, aj naprej, aj nazaj nagnan, a veš, ful enih teh mikro, v bistvu, a veš, senzorjev se zgodi takrat. Okay. In kaj hočem narediti v bistvu vedno je to, da nastane, da se ful hitro zgodi ta odnos, da si lahko zaupamo med sabo. A ne, da smo sproščeni, da smo vsi tle zato, da se imamo fino. In tudi dam v bistvu vedeti, a veš, ker tako je, okay, če ti delaš v bistvu z profesionalnimi modeli, je njihov job v bistvu, da ti oni pridajo pozirati. Ne? Tam je samo pomembno to, da oni res čutijo, da je totalen respekt, pa da si ti nakoleran in da, ko bojo oni prišli gor, se bomo mi the best, bomo mi žur med sabo, je hudo in oni se bojo smejali in bo top. Vedeli bojo v redu fotka, ne boš inteživ, ne boš pač nasikan, eni so pač, ne razumem, ampak eni fotografi to pač delajo in so pač nasikani do modelov, jaz si tega res ne upam, pa ne vem, zakaj bi to delal. Če pa ti nimaš v bistvu modelov, da imaš pa ti v bistvu folk
ki ne pozira drugače. A veš, je pa tudi ful pomembno, kako pa takrat delaš, a ne, z njimi. In to jaz v bistvu velikokrat rečem, da oni se takrat počutijo, da morajo oni tebi nekaj dati in da morajo oni pozirati. Samo oni niso modeli, da bi pozirali. A ne? In ta obveznost za ti od nekoga, ki ni model, pač, da pričakuješ nekim idej, ne bo nič. Okay. A veš, kar pomeni, da moraš ti njega spraviti do te, da on pač je. To, kar je. A veš, in tukaj spet pustiti ta ego na stran, a veš, in ga sam poslušati. Zato jaz mislim, da je ful dobro, da se fotografi daj postavimo na drugo stran. Zato, da v bistvu vidiš, kako se počutiš. Ker tako se počutijo oni. A veš, in meni se zdi, da fotografiranje, sploh portretiranje, je v bistvu podobno, kot bi bil v bistvu s frendom na kavi. Samo da ni fotoaparata vmes. A veš, torej mi se zdaj pogovarjava, a veš, oziroma sedimo lepo, imamo debato, pri frendu začutiš, da je ga kaj teži. Nekaj je drugače. Ne? In isto, in če se toliko sprostiš, to začutiš v bistvu tudi pri človeku na drugi strani. Ne? Zato jaz recimo rečem, ne gledati vmes fotoaparat, ne gledati vmes računalnik. To je vsakič, če se mi pogovarjamo, pa jaz vsakič telefon dvignem. Ne? Vsakič v bistvu skenslamo ta odnos. Ne? Zato se v bistvu je pač ful pomembno, da ti to vzdržuješ in da v bistvu pripeljaš človeka do te točke, da je pač sproščen. A veš, da je sproščen, da mu je the best, pa ni to, mislim, vsak najde tukaj svoj način. Ne? A veš, jaz pač nisem tak, da bi za neki goofy pa to. Ja, muzika je ful pomembna. Ful je pomembno, da smo res na okej med sabo. A veš, da res dobimo ful lep feeling, ne? Da se imamo the best. Pa da v bistvu prva runda fotka jih narediš, da vidiš, da so, da delajo in ko rečeš človeku, jaz mislim, da imamo, da dela, pol pa se ti spusti. Pol se pa šele začne. In to je ful dobro. Enkrat, to mi pa nekdo mi je rekel, da je pa Urša Premik, ki je meni itak carica, je rekel, da jim prvi 4000 fotka, kakorkoli sploh pač niti ne gleda, a veš, kao, na ta način. Ne, da pač unija za to, pa se pa začne delati. 4000. Mislim, kao, Ja, razumem. Ne, hudo. Pa ni pol teh navodil, da se nasmej. A veš, pač teh. A veš, najjače, a so lahko zdaj tako malo žalostna, a veš, a pač kjera gre meni, kjera je pa meni najjača. Najjača je, ko je tip fotograf in je na drugi strani ženska in reče, daj me poglej, kada sem ti čist hud, ali pa kada me hočeš v poslu zdati. Kva? Kjer je to ego? A veš, kako lahko? Kaj točno ti pričakuješ zdaj? A veš, ne gre to tako. Ne vodiš na ta način. To je spet kot kesi. A veš, jaz recimo vodim, rečem, dobro, fanti, dajte si zdaj to predstavljati. Ste v lokalu, vam je the best, ful lep večer, super je. In tam pri šanku, pa pri sosednji mizi, 2 mizi stran, je v bistvu pač neka punca s svojimi frendicami in ona slučajno si opazila, da te je pogledala. In ti tako, pogledaš nazaj, ne? Pogledaš nazaj. Daj si pa zdaj to misli. A je bil kdaj ta moment? Ne? Vsak je lahko mogoče imel ta moment. A veš? In zdaj si ga probi preklicati. Spomini torej lepi. Ja, cool. A veš? In si ga probiš preklicati in itak se uredi, a veš, se že prej sestavi situacija, kjer lahko ti to prekličeš in je noter v očeh vse. Cool. Veš, to igralci imajo te metode, a ne? A veš, jaz recimo sem pač študiral pol te metode neke, to je recimo ena ta pač od Stanislavskega sistem, kjer ti v bistvu izhajaš iznoter. Na vse stvari. Recimo mi, ko delamo te igralske headshote, to se joka tle. A veš, to je vse živo se tle dogaja. A veš, to je pač ful emocij, ful močnih emocij, ampak to je samo zato, ker takrat spustiš to ego in si samo friend na drugi strani. A veš, tako da o tem bi se dal še fula. Ful zanimivo, ja. Mislim, največkrat pač govorimo, pa največ fotografov dela pač nasmejane fotke, to, ko si rekel, nasmej se. Ne? Jaz se spomnim iz enih naših vaj, ko si pač rekel, sam to ne govorite, ne? Nasmej se, pa pač ne povedati točno to, kaj mora nekdo narediti. In si pač rekel, včasih, ne vem, se tudi na model moraš pač zadreti, oziroma ga moraš nekako spodbuditi, da dobiš od njega neko čustvo, neki izgled, karkoli že, pa ne da boš vpil na ljudi tukaj, pa jih tepo, pa ne vem, karkoli. Mislim, tudi to smo že delali, veš. Samo je bilo na ta način, delali smo neko reklamo, kjer bi treba mogel biti ful besen, a veš, ful neke jeze in smo šli in smo dali pač lajbahe in sem se zdrl in sem govoril gaben si,
a veš, in so se drla ena drugega totalno, a veš, Izvlečeš ko to iz res njega. drla in on je imel v očeh, on je imel mimiki noter, da pet, a veš, to. Ja, to mi je takrat, že takrat, ko sem poslušal, mi je bilo tako, what? Ja, sam, Pa še veš, danes se zares to je ne to, berem zato, neke ker modele. pač velikrat fotografi razmišljamo o luči, o fotki, o sebi, a ne? In tako ne razmišljamo v bistvu o tem, da je zelo pomembno, kdo je ta oseba, ki je na drugi strani. A veš, in da ima ta oseba svoje težave, svoje pozitivne, svoje lepe stvari, svoje slabe spomine, da ima svoje travme in da je nekdo prišel se postaviti pred fotoaparat, kar je zares ni nekaj, kar je vsak dan. A veš, pa aparat stvar zanimiva. Ej, rekel si, da si ful vesel, da si zdaj zaključil z naročniškimi projekti za letos, ne? In da te zdaj čaka še nekaj avtorskih. To me še malo zanima. Kaj pa zate to pomeni avtorski projekt? Kako to izgleda? Imaš kakšne ideje, ki si jih kam zapišeš? Ali... Lih prej so Sonce je pač. Že in cajta, ja. Lih prej sva se pogovarjala pred snemanjem o teh avtorskih, a ne? In si ful dobro v bistvu mal pozval na ta način, koliko je sploh tega, a veš, še pri fotografih. A ne? Jaz mislim, da v bistvu avtorski projekti so ful pomembni za fotografa. Iz več strani, bom najprej tako napeljal, zaradi tega, da lahko potem tudi na to odgovorim, pa se mi zdi, da je bilo ful dobro vprašanje, ki sem mi ga prej postavil pred snemanjem. Valjda, pred snemanjem, Goran. Hvala. Vprašal sem sam za razmerje med tem, koliko naročniških, pa koliko avtorskih, pa pač koliko ti to dejansko, koliko je pomembno to, a ne za nekoga. Sorry, ker sem prej vprašal. Če sta zamujala. Lepa. Pač jaz mislim, da v bistvu, kot sem pač prej rekel, kot sem začel, torej nujno je treba delati avtorske projekte. Avtorske projekte je treba delati zato, ker prvo tam sebe preizkušaš in tam boš probo vedno narediti nekaj ekstra, medtem ko za naročnike si ful velikrat safe, zato da pač je narejen. Drugo, pač res raziskuješ, res v bistvu greš v neka polja najverjetneje, ker drugače mogoče ne bi šel. In meni je recimo to ful pomembno, ker sem iz tam startal, jaz sem pač startal iz tega, da sem pač avtorski fotograf na nek način. Ne? In kaj mi je v bistvu, in vedno sem si rekel, ok, daj probi vsaj 1 do 2 projekta na leto narediti zase. Ne? Zdaj letos, pa lansko leto sem si jih več. Sem si rekel, ok, zdaj si bom pač, da mi je res začel dogajati, ful sem imel neko ful plodno obdobje, kjer sem naredil ful enih stvari, ampak sem naredil to, kar sem res rabil, ker v bistvu pri vseh teh recimo naročniških projektih, kjer imajo v bistvu to ful kratko življenjsko dobo, a ne, in je res lepo, če v bistvu lahko nekaj narediš tudi zato, da kad se tle pol usedeš si, kva se pa to zgodi zdajle, a ne, a veš, da to je pa res noro. In to so pač te občutki, ki so meni ful dobri. Plus, ok, to ne gledam na to, ampak mi je pa ful pomagal, je pa to, da sem enkrat rekel z neke agencije, oziroma nek art direktor mi je rekel, da agencija v bistvu zanima, kdo si ti, kar se tiče naročniških projektov, jih v bistvu zanima, katere si dal čez, zaradi tega, da vidi, da ti lahko delivraš ali ne. Ampak njih zanima, kdo si ti, ko nisi v bistvu naročniški fotograf. Kakšne projekte delaš. In jaz mislim, da to je v bistvu pač ful pomembno. Da res ohraniš v bistvu pač sebe, da se pač premikaš. Tako da jaz zdaj le komi čakam, da sem pač zaključil zadnji projekt. V petek delam neke fotke, kjer ne bi bile mogoče za mojo novoletnost, sam bom videl, da bo ful me je strah, ampak videl sem pač neko fotko, videl sem neko fotko, ki je naredil Jan Libre na Fashion Weeku, pač 3 punce, ki so sedele in gledale pisto. In ena izmed tih je pač frizerka, s katero delam, ampak ko so one tam sedele, je bilo tako, 200 prišle skupaj, obe dve črno oblečene, ful elegantne, ampak na ful tak, v bistvu tak mal Tim Burtonski v bistvu način. Okay. Pol je pa čisto slučajno od zadaj sedela še ena, ki je pa ista kao oni dve. In jaz, kva se je to zgodilo? A veš, kar jaz ful velikrat govorim, da če si ti usedeš na Prešerca, se bo ful fotk skozi okrog tebe dogajal. A veš, ali pa kjerkoli, skozi se dogaja. In tukaj se je zgodila nora fotka. Mislim, tako nora situacija. A veš, tam so bile 3 sestre, ki se zgodile, pa niso se poznale med sabo. A ne? In pa sem kontaktiral v bistvu pač frizerko, to Kajo. Ona tako rekla, je to Isa, a veš, ta je iz Isa Kombuča, a veš, od zadaj pa mi ne poznamo. In pa smo od zadaj najdel. Se rekel, ok, the best, zdaj vemo, se rekel, jaz hočem
to isto fotko narediti, isto, kako vi sedite, samo tako, kaj jaz kmetov ne da spati. Ampak bomo konja postavili. Bomo šli nekaj, bomo velikega črnega konja od zadaj postavili in zdaj sem pač tam od zadaj, ker sem ga pač pobarval, veš, sem pobarval pač od zadaj ročno in gremo petek na nek ranč in bomo v bistvu tam postavili pač setup in bomo tam delali isto fotko, samo da ni ljudi okrog, ampak so one, ki tam sedijo. Pa kon. Pa kon. Hudo. Bomo videli, ko bo narejen, ker me je res strah tega, ker je to ena estetika, ki jo že ful časa ne uporabljam. Ker se mi je zdela ful naivna, kar pomeni, da se spet lotevam v bistvu neke te naivne faze, v bistvu pač, ampak bomo videli, kaj bo. Tako da, pač ta druga je pa projekt, ki ga pa v bistvu, ki je pa eden največjih projektov, ki jih delam pri sebi, kjer je pa filozofsko ful pač poglobljen, tukaj sem se pa res v bistvu lotil ful enega poglabljanja, enih teoretskih okvirov. Ena fotka je že narejena, zdaj bom pa verjetno šel še pač drugo delati, pa potem tako naprej. Imam pa začel sem sebe odkrivati kot avtorja. No, zdaj imam recimo pač neko razstavo na LB-ju še do 9. januarja in tukaj sem videl, da mogoče pa kljub temu, da nisem verjel v to, zgleda, da imam tudi tam nekaj zapovedati. No. To sem hodil vprašati, kam pa grejo pol te fotke, ki jih se jih da videti. Ja, zdaj zaenkrat tako je. Zdaj zaenkrat je ta razstava v Muzi 2, torej Trgu Republike, na Trgu Republike do 9. januarja. Na otvoritvi so mi oznanili, da bi oni radi v bistvu, da delamo še naprej skupaj. Imam pač kustosinjo, ki je v bistvu pač bila namenjena temu, da se ta razstava postavi, tako da plan je, da se te naslednji projekti nekako tudi vidijo v nekem tem kontekstu. Cool. S to institucijo upam, da ne. Koliko pomembno ti pa je, da se te tvoje avtorske projekti tudi pač pokažejo širše, da ne ostanejo pri tebi, oziroma a je kak nared, ki je sam za tebe? Sonček si je, ne? Ali pa za ženo. Odbojnik. Ali pa za ženo. Veš kaj, jaz sem, ful mi je dobro to vprašanje, zaradi tega, ker v bistvu imam tak odgovor nanj, kar se mene tiče, tudi če ne bi bilo pol teh fotk narejenih. A veš, meni je v bistvu zares pomembno dogodek, ki se zgodi tam. Vedno je ta dogodek. A ne? In potem, tudi če ni teh fotk, a veš, ker jaz sem rabil to ven iz sebe dati. In jaz sem dal ven iz sebe takrat, ko se je stvar tam zgodila. Nisem dal ven iz sebe pol, ko sem začel dobivati lajke na Instagramu. A veš, to pač mi je... Kaj pa pomenijo lajki na Instagramu? To se mi zdi ful pomembno, da delaš stvari zaradi sebe. Tako mi ta podcast, ko smo mi za njega prvič poklicali, pa smo mu rekli, a bi zraven, pač, a bi delali to, pa je bil tak, ja itak, kaj pa bi ti, zakaj bi ga delal, kaj bi imel od tega? Rekel, nič, sam delo bi. Ja, za denar zihrne. Ja, itak, ja, saj glih to, ne. Ampak tako, že imaš kak cilj. To ne pomeni, da bomo zavrnili sponzorstvo. To, kaj ne. Denar bomo podalili naprej. Asistentom bomo fund za sklad za asistente, fotoasistente. Pa če smo že pri tem, gremo mi nazaj k resnim temam. Pri avtorskem delu pa naročniškem. Recimo, en fotograf, ki še ne služi za res fotografije, kot tistih 100-150 € pobira tu pa tam, pa tako naprej. Pa bi rad začel delati. Kaj bi mu svetoval? A naj vzame telefon, pa imenik, pa začne klicati po podjetjih, pa jim težiti? A naj dela svoje, a naj dela eno in drugo skupaj? Ali karkoli že, no, ne vem. Mislim, jaz mislim, tukaj nekega full recepta direktno ni. Kar se mi zdi nujno je to, da je treba sam delati. A veš, da ne nehaš in kazati svoje delo. Tudi če nisi siguren. Jaz sem imel ta problem, da ful časa nisem hotel pokazati stvari. Zato je, ker kao se ni dobro. A veš, tudi za naročnike nisem pokazal to, kar sem rekel, ne, to ni moj stil, a veš, to je bilo za naročnike nekaj narejen, zakaj bi zdaj jaz kazal to, ne? Ampak je to rezultiralo to, da bi jaz verjetno ful prej začel lahko delati resno, kot sem zares začel. Tako da jaz mislim, da v bistvu ne se bati kazati, ne se bati kazati, ful producirati, ne se bati v bistvu do naročnikov hoditi, predstavljati, tudi če zdaj v bistvu nisi dovolj še bojo vedeli, da obstajaš. Tako da jaz mislim, da moraš biti tak omniprisoten, veš, skozi v vseh teh stvarih. Veš, kar je v bistvu ful težko, ker itak si fotograf, si zaradi hobija, veš, težko je pa pretvoriti, zdaj sem pa jaz, zdaj pa to moj job in zdaj je to moj biznis in zdaj moram jaz tega biznis nekako narediti, kva res, jaz mislim, veš, to je pa čist drug del, kar naenkrat. Tako da...
Kako si pa ti v karieri delal? A so naročniki, mislim, a si, kaj bi rekel, čakal naročnike, so te oni našli ali si dejansko šel pa si pičil jim neke svoje ideje ali pa pač neki naredil za to, da si delal za nekoga? Če smem to vprašati. Ne, mislim, valjda. Lej, jaz mislim, da, a veš, jaz sem skozi mislil, da boljši, ko si, da pol ti ni treba več iskati jobov. Ampak to ni res. Ne? V bistvu jih moraš zares skozi, vsaj v Sloveniji sigurno na ta način. Ampak ni to vse samo teh pičih ali pa pošiljenih mailov, ki maile pošilja s svojim CV-jem, whatever. Ampak je to ful enega drugega angažmaja. Ful enih minglanj, ful enih teh druženj, mreženj, pač postavljati neke situacije, da ljudje vejo, da obstajaš, ki pač more pa biti vedno nujno povezano s tem, da imaš ti na drugi strani kvaliteto. Tako da, seveda, veš, imel sem recimo pač fenomenalno, pač res lep projekt, ta pač portret ob kavi, ki sem ga začel delati za korono, torej moj prvi portretni projekt in se je razvil v bistvu te točke, da ko sem nazadnje fotografiral potem Aljošo Bagolo, mi je rekel, da je ti to pač, kaj pa če bi ti to bar kafeju prodal, jaz kva, hudo, sem naredil pič, a veš, sem poklical njih, sem rekel, jaz imam pač nekaj za pokazati, sem prišel na sestank, drug dan sem me klical, sem rekel, delamo. Zanimivo, ti si že nekaj naredil in potem se je v bistvu začela zgodba, nekaj si imel za pokazati. Ja, sam je pa zdaj v bistvu se ima potem težavo, potem se je ta zgodba zaključila, ampak jaz s tem projektom ne morem nikamor več naprej. Nescafe. Te longi. Petrol na poti. Nekaj smo še probali sicer pač kao prodajati naprej, ampak veš, bil je takrat kar močen v bistvu odziv. To je bil tudi eden prvih v bistvu podcastov, a ne na ta način narejen. In ne bi si v bistvu noben po takem naročniku prijeti noter. Veš, tako da sem imel pa malo krize, ker mi je bil lep projekt. In zdaj, kako ga ne zdaj pretvorim? Jaz ne morem zdaj tlele pač plačevati zaradi tega, da imam pač ekipo, da mi snimajo, veš, podcaste. Grem pa nazaj, tako kot sem začel, da grem zdaj brez kamer, brez diktafona, sedim tlele in se pogovarjam in pol naredim portret, kot sem pač načel. Laj bi šel to nazaj sam. Ko se enkrat tam. Življenje pač pol te svoje potem pele. Veš, meni je lep projekt, ga hočem v bistvu na nek način obuditi nazaj, zaradi tega, ker mene ful zanimajo ljudje, ki so strastni pač o tem, kar delajo. To je tudi v bistvu povod za ta projekt. In mi pa še jih vabiti v bistvu sem noter v studio, pa se pogovarjati. No. Okay. Ja, dej. Lahko. Zdaj se pa vsi prodajate. Ja, pridemo. Aha, smo se povabili, ne? Pridemo posnet. Ne, mi bomo fotkani. Snemamo že danes. To se boste pa zanimali. Ja, super je, edin ta sonce zdaj, pa res je kar žgoče. 12 ura. Mene že kar slepi. Ja. Goran, koliko imaš še vprašanj? Tono, nikoli ni konca. Mene bo to poslušati 2 uri. No. A ne, koliko pa že traja? Uro pa pol. No, nekaj 15 minut, če imamo. 15 minut so v bistvu podcasti perfektno dolgi. Naredite, kogar hočete. Razen, če si dan Lenart, pol veš lahko 3 ure. Tako, gladko, pa to 2krat zapored. Ja. Svakamo čast. Ja. Aljaž, mogoče te prepustimo kako vprašanje, da bom skozi jaz. Lahko je v hribih, ko jih ima rad. Ne, okay, zdaj to, kako... Torej, na samem setu, ko imaš stik z modelom, s tem, ki je pač fotografiran, torej, pride ideja, kako je postavitev seta in vse skupaj že prej, ali to v bistvu potem na sami lokaciji ugotoviš, pa v bistvu potem postaviš model in vse skupaj? Zdaj itak je tako, ne? Torej, če govorimo o nekih naročniških projektih, je zelo jasen, kako pa kaj, zaradi tega, ker v bistvu je cel art department od zadaj, ki v bistvu postavi sceno. Kaj sem pa začel v bistvu delati pri svojih lastnih projektih, ali pa lastnih projektih, ali pa tam, kjer sem v bistvu kreativno v bistvu lahko bolj vključen, je pa to se je tudi v zadnjem pol leta začelo dogajati, pa mogoče 1 leto, je, da se ful pripravim zato, da tle lahko improviziram. A veš? In v bistvu sem rekel, ok, pač grem, prej sem bil vedno se pripraviš, rečeš, tako mora biti, a veš, tako bo. Zdaj mi je pa kaj pa veš, mogoče pa oseba, ki bo prišla se na fotkanje, se mu nekaj ful dobrega zjutraj zgodil.
ali pa ne vem kaj, nekaj, ne vem, ali pa slučajno uleti nek komad, pa smo vsi se ful nahajpali. To je nepredvidena stvar. A veš? In te preseneti, ful. In se začnejo dogajati v bistvu fotografije, ki jih v lifeu ne bi mogel sanjati, da se bojo naredile. A veš? In prepustim, kaj se dogaja z lokacijo, kaj se dogaja z modeli, z lučjo. A veš, kaj tudi neke te korektne osvetlitve, to je v bistvu arabaš. A veš? Ne? Arabaš? Mislim, Danes je nimamo. Nič več. vidiš, mi smo se ful pripravili, da lahko zdaj improviziramo. Fante, jaz sem vas opozoril, da ob 12. bo sonce prišlo. Viličar je bil. Pogledali smo, rekel sem, le ob 12. bo, ja, Viličar. Če on viličar ne bi pol ure nalagal. Okay, cool. Ne, pa si super izpadel. Jaz imam še nekaj zelo pomembnega za naše poslušalce, ko še niso mogoče začeli zares delati. Fotkajo za sebe. Kako pomembni se tebi zdijo pač portfolio reviewi, to, da pač fotke greš nekomu pokazati, pač ne samo mami pa teti, ampak ne vem, tebi ali pa komorkoli že, pač nekam, kjer imaš to možnost. No? Škaj, meni se zdi zelo pomembno, da se kaže stvari. In da greš ven iz tega, da je Instagram tvoj kritik. A ne? Zaradi tega, ker kar se zdaj dogaja v tem času, je to, da folk v bistvu misli, če ima full lajkov, da je dober fotograf ali pa da naredi dobro fotografijo. To samo pomeni, da imaš ti dober community za sabo in folk full malo časa porabi za to, da te klikne like, torej se nič ne ukvarja s tem. Zato se meni zdi v bistvu blazno dober predstavljati svoje stvari, ali na portfolio reviewi, ali nekim mentorjem, recimo, ali kakorkoli. S tem, da tudi tukaj so stvari lahko tudi zelo hitro problematične, ker tudi kakšni mentori, kakšni portfolio reviewji so lahko mogoče malo preveč egoistično zapeljani in lahko prej pokvari v bistvu fotografa, kakor mu pa zares kaj dobrega da. Zdaj, včasih je, včasih ne, ampak jaz mislim, da v bistvu velikokrat dobimo v bistvu na nekih teh, ko pač kažemo svoje stvari, k strokovni javnosti dobivamo pač neke inpute, ki so zelo subjektivni. Zato je treba v bistvu izčistiti oziroma potegniti ven iz tega, kaj je tisto, kar zares v bistvu pač lahko apliciraš na svoje delo in ni samo nek egoistični izpad, ker fotografi v osnovi pač imamo ful nekega tega egota, ki mislimo, da ga moramo v bistvu pač vsem pokazati. Ampak vseeno, nujno je kazati pač drugim fotografom, se pogovarjati v bistvu o teh stvareh, znati argumentirati, zakaj je nekaj ok in kaj ni ok. Ne pač, ja, to meni ni. Ja, kaj je zdaj to točno? Veš, kje smo? Ja, tudi da veliko formalna izobrazba, recimo, da dejansko pač to, kad poslušaš o tem, da dejansko znaš pol nekomu tudi pri tej neki oceni ali pa svoje mnenje povedati. Ja, argumentirati z argumentom, a veš, zakaj je nekaj ok in kaj ni. Ampak vse to ti nujno rabiš tudi pol po razvoju, tako da zato pač, ja, pokazati folku, čim več kazati, poslušati, biti pripravljen na kritiko, sprejeti jo, pa v bistvu biti kritičen do sebe. A veš, ker meni je v bistvu ful fascinantno to, zdaj je svet ful majhen, ne? A veš, torej ful enih podob mi vidimo vsak dan. In ti vidiš, kdo je tvoj najboljši fotograf, pa kaj se dogaja v svetu, in ti pogledaš svoje stvari in rečeš, to je pa res hudo. In tukaj sem jaz svoj vrh dosegel, to je to. Ne, nisi ga model, nisi ga. Lahko si zdaj na tej točki tle in ti je res dober in je ful dober, da ti je všeč, kar si naredil. Sam takoj, ko boš tle počakal, če bo te tvoja fotka čez 2 tedna še vedno v redu, dajmo se malo vprašati. A veš, mislim, se lahko ta obdobje neko daljše, ampak a veš, se mi zdi, da je nujno, da imaš nek ta cilj, ki se pač valjda tudi skozi spreminja. Ker jaz recimo študente vedno na začetku, ko se prvič vidimo, jih vprašam, kdo je vaš najljubši fotograf in je zaskrbljujoče, da recimo rečejo, nimam. A mi poveš, kjeri so ti recimo saj tako hudi, ja ne vem. Kva delaš? Zakaj točno v bistvu si zdaj prišel na faks in fotkaš? In se ne moreš, in nimaš tiste višje estetike, ki jo hoče slediti. A veš? Kje bi vam predlagal pač komorkoli, ne sem študentom,
da spremljajo fotografijo. Pač, parkrat smo že omenili, da Instagram mogoče ni najbolj optimalna stvar. Mislim, lahko bi zdaj šel na ta način, joj, hodite v galerije, pa kupujte fotoknige. Itak, jaz mislim, da to je pač, sam dejstvo je, da folk pač ne dela več tega. Ne, ker je, kje je krivda, ne vem, pač na vseh stranih, zakaj se to ne dogaja. Ampak, kot sem rekel, svet je majhen. Pojd pa na Pinterest, pojd pa, ne vem, začni followati v bistvu pač ljudi, ki so ti hudi. Pa se v resnici, če na Instagramu drugače pogledaš fotko, si že dosti naredil, da ni like, pa greš naprej, ne, da si vzameš čas za njo, si že veliko naredil. Spremeni se algoritem, ne? A veš, pač pojd v to smer, da ti začne, a veš, dajati te stvari, ne da ti pač avte ven meče pismo, a veš, pač daj, da ti meče ven hude fotografe, hude fotke in ne te zanima, kdo je pa to naredil, ok, grem več njega raziskovati, a veš, ne, kakšna je to estetika, grem to estetiko raziskovati, znotraj te estetike imaš ful predstavnikov lahko še in tako naprej, a veš, to so samo izpraševanje. Nikoli pa kao, jaz sem hud, ko imam 120 lajkov. Na kjer projekt si pa najbolj ponosen? Pa da je avtorski in naročniški. Veš kaj, jaz imam eno stvar in to, da imam ful slab spomin. Tako da so to zelo risali. Teda bo zadnjega povedal, pa je. Kva sem na zadnje objavil. Ne, lej, okay, kar se tiče naročniških, sem zares zelo ponosen na to, da sem, če bi bil konkretno projekt, bi bil recimo lahko to Povodni mož. Okay. Zaradi tega, ker tukaj so mi res prepustili proste roke in res smo se šli potapljati. In to je res zahtevno. Mislim, jaz se nisem potapljal, jaz sem bil za šipo, ampak to zato, ker sem si tako organiziral stvari. Ne? Ampak mi je bilo všeč, koliko enih priprav je bilo potrebnih, koliko enega researcha, koliko enega poglabljanja v to, da so lahko te fotke ratale. Cool. In to mi je bilo res, res, res dobro. Mi je pa v bistvu tudi pač noro to, da sem lahko na nekem setu zdaj za neko veliko stvar. Za neke resne kliente in tako. No, če bi šel pa na avtorske stvari, bi pa rekel, da recimo s to kocko, ki jo v bistvu zdaj razvijam pač na ta projekt, pa ne morem reči, da sem jih ponosen, ampak ponosen sem v bistvu nase, da sem začel tako globok research delati. Pa ful mi je v bistvu dober projekt, ki sem ga delal z Janom Petehom, pač kitaristom od Joker Out, ki sem delal serijo njegovih portretov, kjer je bilo spet ta improvizacija in je sam šlo, ta serija je tudi razstavljena v galeriji zaenkrat, kjer sem v bistvu ful sebe preizpraševal, kako jaz delam. In tam se je res dogajalo, sem si dovolil biti ful spontan in ful pustiti v bistvu nekaj momentov in ta del mi je bil tako, mi je označil pot za naprej, recimo tako. Cool. Kaj pa lahko v prihodnosti pričakujemo od tebe? Več kolesa. Fotke. Več kolesa. Več na bajk hoditi, več zase. A veš kaj, dajmo tako reči, enkrat marca, aprila letos, sem bil na tem, da sam še eno leto fotkam in pol neham. Zaradi tega, ker... A nimaš efekta? To je to. Ker sem se nekako soočil s tem, da kljub temu, da v bistvu sem star čez 40 in da res, res rad delam to in da imam nek portfolio narejen in da imam neko kvaliteto, se mi zdi, da je treba toliko noro še vedno se prodajati. In sem rekel, jaz sem naveličan tega. Okay. Jaz tega res ne bom več delal, ne bom, ampak se je pol zelo zanimivo zasukal, zaradi tega, ker je v bistvu vse tisto, kar sem delal izven tega kot fotografije, se je potem rezultiralo to, da se je začel ful lep stvari dogajati. Okay. Torej, moj odgovor je bil, kaj z naprej, bi jaz rekel, jaz res upam, da naprej, kar se bo videl od mene, je to, da bom še vedno delal. Predvsem pa pač res upam, da se bo ta avtorski del začel ful bolj razvijati. No. Pa ne zato, ker drugih stvari ne bi bilo, ampak v bistvu zato, ker res bi rad tle se pač nazaj odkril. No. A lahko še eno uraš. Da ugasem, pa ne sprašuje, koga hoče. Zadnja. Ja, si zdaj itak nimaš kamere. Vse ni važno. Slišiš se me pa? Na total. Fotka. Aljaš, Da si namiral, si hitak, nimaš izbire. Ne? Ful veliko fotografov je tudi v video
zlezlo, jih odneslo, kakorkoli, ali pa še kaj druga, no, zaradi mirovljes časa. Ne? A te zanima tudi, oziroma a že ustvarjaš karkoli, pač tako, kar bi mogel Video. deliti z vsemi video, ali Ne, pa pač karkoli ne, že. ne. Grafični oblikovalec, slikar. Ja, imam čudovito posestvo, zaradi tega, ker ni moj hobi, da začnem v bistvu ful vlagati v ful ene druge opreme, kaj ne rabim, imam zato v bistvu svoje drago posestvo v Olimiju, kjer se ukvarjam s turizmom in to mi je the best. Imam zato ful manj objektivov, pa ful manj luči, imam pa safety net postavljen. A ni to biznis, to bi moglo biti več objektivov, ne pa manj. Ne, Ne, okay. Ker jaz hočem v bistvu imeti lepo pokojnino, hočem imeti. Aha. Veš kaj, jaz res jaz zelo težko vidim pri sebi povezavo, da greš iz fotografa v video. Seveda se da, samo tako, kot sem prej govoril, še sem res dal časa namenil temu, da sem razvil, kako se gleda fotografijo, kako napeto so stvariti na fotografijo in vse to. In bi me bilo strah videa, sem posnel nekaj videospotov, nekaj časa nazaj že, ampak bi me bilo strah videa iz tega, da ne bi znal z isto kvaliteto povedati nekaj, kar lahko v bistvu, veš, z isto kvaliteto, kot imam na fotografiji. Tako da meni to, a je miral, ali se ni miral, to nima veze. Vse, kar smo mi smo snemali na neke te rede, pa ne vem kaj še vse, a veš. Jaz itak ne znam držati kamere v rokah, kaj ne zdaj s to kamero delam, neki levo, desno. Veš, to meč ni, jaz drugače iščem kadar. Tako da zares ambicij tle res. Pa sem že zadnjič mi rekel, pač nekaj direktor rekel, da si razmišljal, da bi šel mogoče v video še zraven, pa naredil mini produkcijo, to se zdaj ful rabi, pa je tako. Verjetno mi bo to na neki točki, mogoče mi bo žal, a veš, pa bom mogoče zaradi tega padel iz ful enih projektov. Ni nujen. Sam pač jaz vem, kaj lahko ponudim kot fotograf. In česa ne morem kot snemalec. Meni sta obe varianti fajn, pa če recimo ti Aljaž si iz fotke šel zdaj dost v video, se ne samo, ampak tako, pa še pač kar nekaj jih poznam, ko so mi dobri, pa pač delajo oboje, a pa nekateri celo skoraj sam video. Ne. Se mi to zdaj čisto revo pot, če se tukaj najdeš, Seveda, so mi pa tvoji argumenti ful dobri, pa ja, se mi ni Lej, pač vsak po svoje, a veš, jaz res ne bi šel zdaj v to. Veš, ker se mi zdi, imeli smo 2 leti nazaj v bistvu ful dobro opcije za nek pač band, ki meni v bistvu ful všeč, posnet videospot. A veš, sem rekel, jaz ne držim fotoaparata, mislim kamere v roki. A veš, ne bom postavljal luči, ne bom montiral, jaz nič od tega ne delam. Jaz lahko v bistvu naredim scenarij, ne, mogoče režiram, ampak to pa potegne ful ene ekipe za sabo. Kdo to plača? A veš, ker ne bo plača, ker ni tega budžeta, zakaj bi se pol to šel, zakaj bi se neke te stvari šel, da se učim? Ma ne bom se učil. Raj sem s familijo, raj sem s frendi, a veš, na kolesu, če ajde, ne, kao, da se sliši, da mogoče se športom ukvarjam zraven. Ful je to po december, zdaj imaš priložnost. Dej, se bom šel. Dej, no, pejte. Ja, če sem tle. Lagemo vsi skupaj, pa zelo projekt posnamemo. Lej, spet. Dajmo zaključiti. Aljaž, ti imaš pa outro danes. Okay, zdaj bomo pa tle počasi zaključili. Črto potegnili. Že res nekaj časa, kamere, ne vem, baterija šla, tam je dve kartica. Zdaj bo že on skoraj na soncu. V bistvu sploh je, lej, to Ja, čakaj. se to, zdaj že odboj. Tle imaš odboj. Ne, tle je. Tam je špet. No, zadnje, kar sem hotel reči je, ne vem, da sem pozabil. Adijo. Taki so najbolj čudoviti zaključki. Ja. Mi ne znamo zaključiti. Že vem. Aha, Ne v vem. mikrofon. Eno vprašanje, ne za. Ja, dej. Imaš to. Torej, kar je pa glavno, zaradi česa se zaključujemo, pa dajmo mu mogoče možnost, da gre res na kolo in da ga ne zadržujemo preveč. Ja, zdaj bojo mali končali šolo. Tako, da. Predolg. Ne, kaj bi bila za konc povedal še, kje lahko tisti, ki te ne poznajo, vidijo tvoje delo pač. Ja. Končno, zdaj sem že 2 uri čakal, da bom še nekaj. Jaz bi tako, pač najprej bi res, itak, pri meni se pač vse dogaja na Instagramu, se mi zdi, da to je pač nujno zlo, da imamo tako reči. Spletna stran, ki je v bistvu redno ažurirana. Tako da to se mi zdi, da je pač nujno. Ful bi v bistvu, če se le da se pač ujame tisti zadnji 9 dni, ko bo pač potem, ko bo prišel ta podcast ven, da se mogoče to razstavo. In če si boste pogledali razstavo, pejte se vse spet, pač nek tak oltarček tam 3 headshotov, da vidite, kaj se zgodi, pa se pač prepuste, tako da Cool.
bomo dodali Instagram pa spletno stran v opise, ne vreš. Seveda. Seveda. Okay. Pa pridite na kakšno delavnico. Ja. Trik, ja. Need gigs? Pay your dues?